Dobro jutro! Dobro jutro, Ljubljana! Ljubljančanke, Ljubljančani in vsi ostali, ki nas gledate. Tako in vsi, ki nas gledate širom Slovenije in morda tudi kje v tujini. Morda nas gledajo v Argentini. Zato, kje v tujini, v Argentini, ne, kako se rima, kaj ti spremete, lahko, nas lahko čisto pri vseh slovenskih operaterjih in pa tudi seveda vse naše oddaje so vedno v živo preko YouTube-a. Tako da lahko res gledajo lahko, širom sveta. Kjerkoli, kjerkoli na svetu ste, napišete Ljubljana TV, ne, in puf, že ste z nami. Že imate košček doma pri vas v rokah. Ja, košček na majhnem, Ljubljane. Na majhnem ekranu. Kako lepo si to rekel. In to vsak delovnik od 8 do 11. ure. Tako. In danes sva z vami v studiju Figovec Luka in Maša. Imamo pa seveda še druge sovoditelje, ki se bodo priključili. Pija bo danes prvič na aktualnih novicah prometu in vremenu. Vse enkrat prvič. In verjamem, da bo rasturala. To bo super naredila. Na terenu pa Tina, Vesna in Rok. Ja, tako da pestro bo danes. Pestro bo. Spoznali bomo borovnico. Ja, pa ne tisto za pojest. Ne. Ja. Ko divjo ali ameriško? Ko ja, našo ali malo ali ta veliko. Borovnico. E pa sigurno obstaja še kakšna borovnica. Ne? Potem nas pa čaka, ja, kot smo že rekli, gremo v borovnico, ne, ja, kjer se bomo najprej pogovarjali z županom. No, to so posnetki, ne, smo bili že zadnjič ja, v borovnici. Bojan Čebela, župan. In smo posneli intervjuje z gospodom županom in pa Andrej Klemenc, ki je občinski svetnik, svetovalec. Ja, višji svetovalec za razvoj in razvojne projekte v občini. Tako. Borovnica. Tako da on bo vedel veliko povedati o turizmu, zgodovini in kaj se v Borovnici vse dogaja. Še tretji gost iz Borovnice v resnici, Damjan Debevec, on pa je predsednik turističnega društva Borovnica, tako da on bo pa on res bo pa največ res vedel o turizmu. Torej bomo zvedeli na splošno od gospoda župana, ne, kako se Borovnica razvija od višjega svetovalca in pa seveda imamo še predstavnika turističnega društva. Tako, turističnega društva. Hotel sem reči sekte. Turistične sekte, turističnega sektorja. Jaz si po mojem mislil, pa se ti je sem na polovici ustavilo, ne? Pa se veš, da to turistični vodniki, pa to je taka praktično sekta. Veš, mora biti not... veš, kaj imajo, vsi imajo neke majčke podobne ponavad, pa neke kartončke, ne, vsem piše, ne, da so del nečesa. Ne, ni to so tako kot mormonija, ne? Ko pridejo, ja, sem, da ki ne potrkajo na vrata. Pa tako, dober dan, a veste mogoče kaj v Ljubljanskem barju? Ne, ja. vam bomo pa zdaj povedali, lahko greste tudi z nami, imamo pa kle vse te slike v Ljubljanskem barju. Res je. No, pa da ne bomo preveč v sektah, ne? Imamo seveda še veliko rubrik danes, naprimer med drugim bomo spet šli na potep z Matejo Kregar Gliha. Tako je. Kot je ob torkih tudi že običaj. Potem obvezen športni gost bo tokrat Aleš Weber, predsednik rokometnega kluba Olimpija. Olimpija, tako da zvemo malo, kaj se pa na rokometni sferi dogaja pri ja, olimpijaših, pri olimpicih, pri Olimpiji. Pri Olimpiji. Ja. In v bistvu imamo tudi vadbo danes, tako da bo precej športno obarvana oddaja. Tina Vesna bo šla na teren in malo povadina. Mislim, da z Matejem Lukmanom bomo videli. Matej Lukman vse pripravi, on, ne? Vse on je pripravi. Vodja vadb na športu Ljubljana. Včasih vadimo z njem, včasih nam predstavi kakšnega zanimivo vaditeljico, ne, demonstratorko vaj, tako da vedno spoznamo nekaj novega in nimamo razloga, da ne bi gibali. Ja, res je. In potem bomo predstavili tudi še malce, se bomo kulturno dejstovali, ne, da ne bo še to, to pa vmes, manjkalo. Vmes, ja. Predstavili bomo eno novo predstavo, ki je v glej Not Dead Enough Western. V bistvu so Western premaknili v gledališki svet, ne. Filmsko zvrst v gledališki svet. To bo zanimivo. To bo zanimivo. Videti, ne. Če bom jaz šel zdaj v glej, ne, to predstavo gledati, ne, ja, in ne bo ene bale se na nekje. Ne? Ali tako, ali med poklopeh, tam, kjer se sedi neki senal, tam v enem kotu, lej, ena bala se nam more biti. Ne? Mislim, če pa naredijo to z enim ventilatorjem, ne, da se še en ta mrtvi grmiček kotali čez sceno, ne, potem pa kapo dol. Mislim, da imajo bojdaje veliko strelskih obračunov tudi v predstavi. Tako da to me zanima, kako so naredili. Tako da, ja, na današnji dan se bo marsikaj dogajalo v naši oddaji. Pestro bo, zanimivo bo, različne teme.
Bilo je pa zanimivo tudi v zgodovini. V zgodovini, kaj se je pa zgodilo na današnji dan v zgodovini? Ne mi povedati, okrog 320 let nazaj. V bistvu ja, v drugi polovici 18. stoletja se je začelo pravo načrtno izsuševanje močvirnatih barjanskih tal in spreminjanje v plodno kmetijsko zemljo. Kot prvi širokopotezni meliorator, ker melioracija je izboljšanje zemljič z osuševanjem, namakanjem, dodajanjem manjkajočih snovi, sem preverila v SSKJ-ju. Kot prvi širokopotezni meliorator Barja velja Franc Matej Zoran plemeniti Mildenheim, ki je izsuševal na svojem posestvu Cornovše na skrajnem zahodnem robu Ljubljanskega barja med letoma 1762 in 1769. Na današnji dan leta 1731 rojeni Zoron, sicer upravitelj tobačne režije, je že leta 1762 prosil cesarico Marijo Terezijo za dovoljenje in dodelitev kompleksa zemljišč južno od Tržaške ceste, da bi jih na lastne stroške osušil in kultiviral. No, potem pa mu je to dejansko tudi uspelo, dobil je dovoljenje, dal je izkopati jarek z odvodnimi kanali, kjer je delalo 180 delavcev. Ne? To je bil kar velik projekt, sploh za tiste čase. Jarek se pa še danes imenuje Zornovec oziroma Curnovec in je segal približno od Loga do Brezovice ter dalje do Ljubljanice. Tako. Od leta 2008 naprej je pa seveda Ljubljansko barje zaščiteno kot krajinski park. Res je. In res marsikaj ponuja. No, barje. Barje. Veš, kaj ponuja? Šoto. Šoto. Šoto čez, za ogrevanje. Ne, če ste na barju. Pa to ni najbolj ekološki ja, ne, način. Več, ne. Ne, ne več. Ja. Ne. Bi pa lahko mogoče ne, s to barjansko šoto, ne, ker šoto so imeli pa tudi škoti, ne, pa irci. Škoti, šoti. Ker so škoti, škoti. Na šoti, ne. Škoti so na šoti kurel, da so viski delali. Ne, tudi potem so ga dimili, so ga tudi na šoti. Dimili so viski na šoti. Škoti so dimili škoti viski so na šoto. Šoti. Mislim, ja. To je čudovito. Škoti mene so. Pa zanima zdaj, kako se počuti v studiju Pija. Pija. V Kromagiju. A ne, Pija. Ja. Pija. Tako da, a jo greva pozdraviti. Pozdraviva Pija. Dobro jutro, Pija. Dobro jutro tudi vama, lep pozdrav iz čudovitega studija, v katerem bomo danes predstavili vreme. In naš penthouse studio. Pravzaprav se počutim kar domače, ker poslušam Vaju 2 in moram priznati, da pravzaprav sem bila včeraj na premieri te predstave, o kateri boste govorila. In Luka, žal mi je nobenega sena, ni pištole pa so. No, tudi žal ne, streske vlečuni so. Kakšen vesteren je pa to brez sena. Ja, gledališki. Ja. A ja, tako, gledališki, ja, ker je tako, o, lej, kakšen Hamle, ja, gledališki, tako pač, ne. V westernu more biti ena krava, pa seno, pa en more igrati na ta klavir, Trobenta, mislim, da je. Trobenta je. Ja, trobenta je. Tako, v bistvu rabeš ta klavir, ki ima noter, ta boba, lajno, ki ima noter, ne, da sam lahko igra. Tako. No, kako ti je bila všeč predstava? Meni je bilo super, ravno zato, ker westerna na odru še nisem videla, ampak je treba povedati, da je tudi ima veliko komičnih vložkov. Klemen Janežič, ki bo danes prišel, igra takega res težkega kretena, tako da ga lahko malce pokesta. Sej to njemu ni težko. Igra, a veš, ne, sej. No, osebno ga ne poznam, tako da to bosta mogoče vidva kaj bolje vedela. Ne, ga jaz osebno poznam, pa je daleč od tega, da bi bil. Ne, mislim, da je pač tako, na eni strani so kreteni, pol je pa druga stranica pa pač Klemen Janežiči. Ja, ampak ker ne, Klemen drugače imeniten igralec, pa taka nežna duša drugače. Tako, nisem ga pa še videla s pobrito frizuro, ne, kar je pa a je, zdaj. A je pobrit za briti? Ja, popolno. Centimeter las ima. Pa on je imel vedno take, on je imel take bujno grivo je imel tako rjavo ponavadi. Kaj pa je počel, fantez, da? Ja. Nič več, to se ti zgodi na Divjem zahodu. Tako, ja, prelevil se je v vlogo, ne, prelevil se mogoče so pa njegove lase hoteli uporabiti za tisto balo sena. Pa potem jih je bilo vseeno premalo, pa je zato ni v predstavi. Ti predstavljaš, bala se na iz las vseh igralcev, pa da bi bili vsi potem pobriti. Jaz mislim, da bi bil to zanimiv koncept. Mogoče lahko predlagamo. Zanimiv koncept, ne. Tako, dobrodošli na predstavo, kjer je zavesa, gledališka zavesa, narejena iz las sodelujočih. Ali
tako, da še gledalce obrijajo, veš, ko pridejo čez. Ja, da še gledalce obrijajo. No, vsej bi lahko bilo. Ne. A se spomnim se enega tega filma, kaj bil, je bil Her ali kako se imenoval. Vem, en fant, ki ni imel las pa tako, potem mu je pa ena čarovnica dala nek poseben recept, kukar, ampak to se dogaja tako v 80-ih. Ja, to ni bil Her. Ne, Her je. Ni bil ta Her, ne. Ampak tudi pač, ko Her dobim v glavo, ker pač te lasje. No, in potem se on namaže s tistim, ampak potem mu pa lasje preveč rastajo, ne. Tako je, vas je, ka Mr. It iz Adam's Family. Ja, ne, tako na koncu, ne, se mora tako striči. Ne spomnim se pa čisto, kako se konča. No. Ampak ja, to me je zdaj prešunilo, se upravičujem. Nisem slišala za ta film še nikoli, zanimivo. Zanimiv se sliši. Sliši se kot kaka zgodba bratov Grimm pravzaprav. Ja, v bistvu se sliši. Je malo bolj tako Grimm. Ja, ma ta. V bistvu bi moral, ta film bi moral skombinirati s filmom Edward Škarjeoki in bi pa Edward Škarjeoki njemu ves čas rezal te lase. O, Edward Škarje. Škarjeoki. To bi bilo pa zanimivo. Mislim Edward Škarje. A je Škarje. Edward Scissorhands. Škarjeroki. Škarjeroki, a ne Škarjeoki. In tega filma jaz nisem mogel gledati. Škarjeoki, sem rekla na mi Škarjeroki. Meni je bil pa to najbolj strašljiv film. Kot otrok, ker je bil Johnny Depp, kot ta Edward Škarjeroki, je bil čist preveč strašljiv, tako bel, pa ti pogledi, pa te škarje so res grozljivo zgledali, pa da imaš škarje na mesto roka. Tako prijazen je. Ja, pa tako prijazen je. Se je bil, sem meni ampak jaz bom zdaj odrezala to temo tukaj, ne? Kaj ti veste kaj? Kaj? Čas je za oglase prve. Ja, oglase. Potem pa se bomo zopet posvetili Pi in njenim aktualnim informacijam. Se gledamo. I don't mind to slow down anymore.
Don't mind the sound of my shoes on your floor. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone anymore, anymore. In že smo nazaj. Ne? Tako je, hitimo naprej. Tako zabavne oglase imamo informativne, da tudi te hitro minejo. Ne? Res je, res je. Res je, res. Dejansko je res. Kar je res, je res. Kaj pa je še bolj zabavno in informativno? Naša pija. Tako je. Aktualnimi novicami, prometom in vremenom. Ponovno pozdravljena, pija. Dobro jutro in lepo pozdravljeni tudi v studio Figovec. Danes imamo kar nekaj za vas, no za vreme mislim, da imata tam le eno veliko večje okno kot jaz, tako da lahko v bistvu že zunaj preverita, kakšno to vreme pravzaprav Jaz rečem srednja žalost. Tako, ja, je tam nekaj srednja žalost, ni pa čisto tako hladno. Ni čista žalost. Še vedno vidim ljudi, ki hodijo po mestu v kratkih hlačah. To pa je, mislim, mogoče dihajo ta Wim Hof varianta dihanja, ko pa ne čutiš mrazu. Ne, se smo že včeraj s Pio rekla, ne, se mi zdi, da se moramo čim dalj časa, čim manj oblačiti, pa čim dalj časa, čim več. Čim to pa je res ne. Tako, ja. Tako, da gre, da imamo to odpornost neko. Kako. Tako da, ja, kakšne so pa aktualne novice danes? No, današnje aktualne novice bomo začeli kar z izmenjevalnico reči. Če je še ne poznate, mogoče tudi pravzaprav ni edina, ta, o kateri bom danes govorila, ki se nahaja v Savskem naselju. Kot veste, se zdaj v zadnjem času je izjemno popularno, da si malo sposojamo stvari, če ima kdo nekaj, lahko posodi nekomu drugemu in pač tega potem ne rabimo kupovati. In v prostorih mestne občine Ljubljana na Zarnikovi ulici so uredili izmenjevalnico reči, se pravi torej še eno novo. Gre za še en primer torej te dobre prakse, ki jo imenujemo krožno gospodarstvo, s katerim pač povečujemo učinkovitost virov, smo bolj trajnostni, preprečujemo nastajanje odpadkov. In z ureditvijo te izmenjevalnice reči, ki je sicer v prvi vrsti namenjena sodelavcem na Zarnikovi 3 in seveda uporabnikom, želi biti mestna občina Ljubljana dober zgled na področju odgovornega ravnanja z naravnimi viri. Izmenjevalnica je namenjena prehajanju uporabnih predmetov od enega lastnika k drugemu, v njej pa lahko sodelavci potem odložijo ali vzamejo še uporabne stvari, naprimer naj bo to tekstil, otroška, ženska in moška oblačila, prti, zavese, keramika, steklo, vaze, posode, kozarci, krožniki, ne nazadnje knjige, CD-ji, DVD-ji, glasbila, slike, kipci, igrače, igre, v glavnem ni da ni. Uporaba izmenjevalnice reči je povsem anonimna. Edini pogoj za uporabo je tehtanje reči pred oddajo in pred ponovno uporabo ter potem vpis teže v e-obrazec. Reči, ki bodo na policah ostale več kot 6 mesecev, bomo oddali oziroma bodo oddali seveda Centru ponovne uporabe Ljubljana, ki prav tako deluje izjemno trajnostno. Ni pa to edina današnja novica, kajti kot ste morebiti že slišali, je spletna stran Ljubljane, finalistke za naziv Evropska prestolnica kulture 2025, osvojila tretje mesto Websi v spletni prvaki v kategoriji javne in nevladne organizacije. Čestitamo za Websi, sicer pa so s tem spletnim mestom epkljubljana.si prijavitelji ustvarili prostor, v katerem zaživi dinamična grafična podoba tega projekta, tako da če ne veste, zakaj pravzaprav gre, pojdite na epk.ljubljana.si, kjer lahko izveste več. Se pravi, grafična podoba projekta pa so zapisali, da predstavlja drznost in raznolikost umetniških vsebin v Ljubljani in je tudi prostor, preko katerega projektna skupina komunicira torej z meščankami in meščani
ter jih motivira k sodelovanju in sooblikovanju Ljubljane kot kulturne prestolnice. Evropska prestolnica kulture EPK je najpomembnejša pobuda Evropske unije na področju kulture. Temeljni cilj programa EPK pa je poudarjanje bogatstva in raznolikosti evropskih kultur ter skupne kulturne dediščine, kakor tudi spodbujanje medkulturnega dialoga in večanje medsebojnega razumevanja med evropskimi državljani. Od leta 1985 do danes je naziv nosilo 60 mest, med njimi 18 državnih prestolnic. Toliko strani aktualnih informacij, aktualnih novic za enkrat. Odlično, hvala Pija, nisi pa še končala, ne? Zdaj pa še pomembne novice glede prometa. Je jutrnja konica še vedno aktualna? Ja, delno je pa aktualno tudi to, da imamo še vedno veliko kar nekih gradenj, ki vas bodo morebiti malce upočasnile v vašem pohajanju skozi mesto. Seveda ne, če boste na kolesu, da boste tudi vi malce trajnostni, ampak če boste na primer na javnem prevozu ali v avtomobilu. Tako da, če kar preklopimo na promet, zaradi del bo do predvidoma 11. oktobra 2020 za ves promet zaprto križišče za Dobrovška cesta, Rjava cesta, Polje in potem še občina Kamnik obvešča, komunalno podjetje Kamnik DOO, občanke in občane obvešča, da bo zaradi sanacije lokalne ceste Motnik, Zgornji Motnik, Bela veljala popolna zapora ceste in sicer do predvidoma 30. septembra 2020. Občina Kamnik pa sporoča še tole. Zaradi rekonstrukcije odseka lokalne ceste Pšajnovica-Šmartno velja začasna sprememba prometnega režima na tem območju, se pravi na območju prometne povezave Pšajnovica-Zlatopolje-Lukovica. Popolna zapora ceste se bo izvajala v času od 7. septembra pa do 7. novembra 2020. Potem pa še mestna občina Ljubljana sporoča, začeli smo s prenovo odseka Kajuhove ulice med Letališko cesto in Kavčičevo ulico. Na tem odseku bodo uredili 4-pasovno cesto, tako kot je urejena tudi na delu med Zaloško in Letališko cesto. V sklopu ureditve bodo uredili še obojestranski pločnik, kolesarsko stezo in novo javno razsvetljavo. V križišču Kajuhove ulice in Letališke ceste bo ponovom urejen pas za zavijanje desno iz Kajuhove ulice na Letališko cesto. Zaradi del pa bosta predvidoma do 15. novembra 2020 na Kajuhovi ulici zaprta pločnik in kolesarska steza, na križiščih Kavčičeve in Kajuhove ulice ter Letališke ceste in Kajuhove ulice pa bo promet oviran. Toliko strani trenutnega aktualnega prometa, tako da pazite, kam se boste podali, najhitrejša pot ni vedno najkrajša pot ni vedno najhitrejša pot. Res je, če so tam ovire v obliki dela na cesti, potem je temu res tako, ampak kot si rekla, nekateri uporabljajo bolj trajnostne načine vožnje, na primer kolo je eden izmed teh načinov, ali bo kaj dežja, pa bodo zmočeni ali ne bo. Danes sem s kolesom. Ja, danes se lahko pojavljajo kratkotrajne lokalne plohe, načeloma jih v Ljubljani ne pričakujemo in pa tudi morale bi do popoldneva nekako že izginiti. Namreč zdaj trenutne temperature so seveda malce nižje, v Ljubljani imamo trenutno 9 stopinj Celzija, ampak se bo skozi dan seveda vreme izboljšalo, tako da ne bomo zmrzovali cel dan, tako kot smo morebiti včeraj. Otoplilo se bo tudi do 20 stopinj in menda bomo lahko videli tudi nekaj sonca, saj se bodo tudi oblaki postopoma razblinili, ampak kot rečeno, morda kje lahko pričakujete še kako krajevno ploho, vsaj tja nekje do popoldneva. Popoldne pa si že lahko izberete kakšen hrib, da ga obiščete, kajti čaka nas še kar nekaj dni, tudi malce bolj toplega vremena in do 20 stopinj Celzija. O, fenomenalno. To je dobra novica, to je res dobra novica, ne? Tako. Čim dlje časa, čim bolj toplo, prosim. A je, lahko. To je prošnje so očitno uresničene, no? Saj za nekaj časa. Saj za nekaj časa. Hvala, Pija, za vse informacije. Se bomo gledali ponovno kmalu, predtem pa seveda v oglase in potem tako. V borovnico. Tako, mi pa v borovnico. Pija, hvala in se gledamo. Se gledamo. Lep pozdrav.
Lepo pozdravljeni, smo že nazaj in spoznali bomo občino Borovnica. Še preden ne se pa podamo v občino Borovnica, Maša, če bi te smel prositi za par toplih besed, da občino že poprej spozna. Najlepša hvala za besedo, Luka, tako lepo si tole napovedal. Morda, da te za začetek vprašam, odkot misliš, da izvira ime Borovnica? Ja, boj da, ne bi bilo še točno znano, a jaz si predstavljam, da iz Borovnic ali pa Borovcev. No vidiš, ta druga je že bliže, ne? V bistvu je več teorij o izvoru imena Borovnica. Ni še natančno pojasnen izvor. Po eni izmed teorij naj bi ime izhajalo še iz časa koliščarjev, se pravi res dolgo nazaj. Po drugi pa naj bi se nanašalo na borove gozdove, ki jih je bilo nekoč na obronkih barja v izobilju. No, pa pravi, ni iz Borovnic, ne, kot bi si človek mislil. A pa ne bi to že koliščari potem te borovce umenjali? Pa tudi ne, ma so koliščari že rekli bor. Bor. Zokaj, bor borovcem. Pa niso. Kakšen jezik so sploh govorili koliščari? Koliščarski. Ja, ampak misliš, kako je zvenilo to? Nek koliščari so bili, kaj so bili koliščari? Iliri? Ne vem. Ne vem v bistvu. Ali so bili Kelti? Ne vem, kaj so. Ali so bili koliščari? Ne vem. Ker kaj so bili kaj so bila že ta neka ljudca? Jaz bom to zdaj najprej pogledal. To bom jaz zdaj pogledal, takoj klele grem. No, preveri. Jaz bom pa malce povedala, kaj vse je še v Borovnici, kar je zanimivo. V kraju sta kapelici svetega Florjana in Lurške Matere Božje. Težko pa se prezre tudi stavbo telovadnega društva Partizan. Očitno imajo zelo zanimivo stavbo tam. Med znanimi osebnostmi iz Borovnice lahko omenimo slovensko pesnico, pisateljico in igralko Berto Bojeto Bojeta. Trojni B. Več o tem skrivnostnem kraju nam bo pa seveda povedal za začetek borovniški župan Bojan Čebela, potem pa seveda še druga dva gosta. Si ti uspel že odkriti v tem času? Je kar veliko člankov je o koliščarjih. Bom pa, sproti ugotavljal. Bom pa izbrskal, kdo točno so koliščari bili in kakšen jezik so govorili. Hvala, Luka. No, medtem ko Luka to brska, pa si mi le oglejmo posnetek, ko je Rok govoril z županom Borovnice Bojanom Čebelo. Poglejmo si. Ja, lep pozdrav, tukaj le se že nahajam v občini Borovnica, na novo izgrajenem park and ride parkirišču, ob meni pa župan občine Borovnica, gospod Bojan Čebela. Bojan, lepo pozdravljeni. In omenil sem tole parkirišče ravno na novo izgrajeno. Bi morda na hitro nekaj povedali o tem projektu. Ja, lepo zdrav, dobrodošli v Borovnici. To je zadnji projekt, ki smo ga zaključili. Nedavno smo imeli odprtje. Skratka, ta objekt predstavlja eno točko primestnega parkirišča, edinstvenega, kajti Borovnica, kot majhen kraj je deseta postaja v Sloveniji po številu potniškega prometa. Praktično pri nas se študentska migracija oziroma dijaška migracija v 95 ali pa celo 99% uporablja prevozno sredstvo vlak. Ja, in tukaj v ozadju so tudi zaslišala ropotanje vlaka, ki se je že odpravil naprej. Borovnica že od nekdaj z izgradnjo južne železnice Habsburške monarhije je železniški promet vplival na razvoj borovničanov in borovničank seveda. Kako pa danes s tem, poleg teh dnevnih migracij, kako pomemben je res vlak za lokalne prebivalce? Izredno pomemben. To je naš stik s glavnim mestom Ljubljana. Praktično pridemo na peron v 20 minutah. Vožnja traja 20 minut s tem, da pričakujemo posodobitev in bo ta čas skrajšan pod 15 minut. Če pogledate Ljubljano kot tako, iz ene četrti v drugo četrt potrebuješ najmanj pol ure, v konicah pa še več. Ja, to dobro vem, ker se kdaj tudi v center Ljubljane vozim z avtomobilom in vem, kako dolgotrajno je recimo ob 8 zjutraj se voziti čez center. Tukaj le pa je v bistvu to res pomembno, da bodo da borovničani lahko parkirajo tukaj avto in se odpravijo v Ljubljano z vlakom. Dejva se morda še dotakniti nekaterih drugih perečih
stvari tukaj le v občini Borovnice, še vedno se soočate z velikimi izzivi, recimo oskrba s pitno vodo za določen del občanov, potem pa tudi veliki izzivi na knjižničnih in športnih projektih. Kako se s tem soočate na občini in kakšni so plani občine Borovnice v nadaljnem? Soočanje je enostavno, pomankanje finančnih sredstev. Za vse želje, za vse potrebe, ki jih imamo, pa so mogoče še tok prvinske, imamo težave. Namreč vodoskrba v ruralnem delu občine je še vedno neurejena, pristopamo k projektu vodoskrbe Koti in pa seveda knjižnico imamo v prostorih Rimokatoliške cerkve kot najemniki. Želimo si, da bi čim prej preselili knjižnično dejavnost v seveda objekt vrednem zanimanju za knjižnično dejavnost. Kaj pa podjetništvo? Včasih, vemo, je Borovnica predvsem se ukvarjala z lesno pridelovalno industrijo. Danes pa se bolj osredotočate na obrt. Kako pa občina recimo prispeva k razvoju teh obrti? Ja, če smo na kaj ponosni, smo na to, da smo revitalizirali propadlo obrat Liko, Borovnica. Je to ta ozadju? To je ta ozadju, ja. Praktično zaposluje, urbanizirali smo ga tik pred sprejemom OPPN oziroma tretjih sprememb ureditvenega načrtva, zelo smo ponosni. Odprli smo nova delovna mesta, pomagali smo odprti nova delovna mesta. Mislim, da kraj kot tak to potrebuje in smo v tem desetletju, ko smo bili brez podpore gospodarstva, bili kar v kriznih časih. Mislim, da smo to prebrodili in da se to nekako odpira na novo. Ja, to se verjetno tudi pozna v tem, da je občina Borovnica ena najhitreje rastočih občin, kar se tiče priseljevanja novih prebivalcev. Ali z razvojem industrije želite ustvariti tudi to, da bo več in več ljudi hodilo, živelo v Borovnici? Tudi seveda, če ne drugače, podporu proračuna na področju dohodnin. Je pa dejstvo, da imamo tukaj veliko blokovsko naselje v lasti Republiškega stanovanjskega sklada, ki je pretežno najemniško in nam to kar predstavlja neko socialno breme pri sofinanciranju do neprofitnih stanarin. Ja. Prej sva že omenila, verjetno kljub razvoju novih industrij in obrti, pa je verjetno še vedno velik odstotek občanov še vedno dnevno migrira v Ljubljano. Seveda. In to, kot sem že rekel, predvsem z vlakom, kajti naše cestne povezave, regionalna cesta, Vrhnika Podpeč je v slabem stanju, proti Vrhniki imamo še eno vero, to je grad Bistra. Ravno zdaj delamo na projektu obvoznice z Ministrstvom za kulturo in pa z Ministrstvom za infrastrukturo. Seveda v sodelovanju z občino Vrhnika, ki je nekako tudi deležna pri tem, da v svojih razvojnih programih ima seveda Bistro kot tisto prioriteto, saj kar se v oblike turizma tiče. In pa seveda ta trenutek pričakujemo tudi določene poteze na projektu Pentla Vrhnika 2, se pravi nov klop na avtocestno mrežje. No, jaz upam, da se to čim prej stori. Danes sem se tudi jaz pripeljal po regionalni cesti in lahko priznam, da je kar nekaj časa trajalo, plus veliko vožnje skozi naselja, ki dodatno še malo ustavijo promet. Dobro, za konec, malo na je že dež preganja, sva optimistično šla, sem le na prosto, ampak še zadnje vprašanje, na kaj kot župan občine Borovnice bi pa lahko rekli, da ste najbolj ponosni v tem kraju? Pomoč pri revitalizaciji industrije, pri urejanju prostora in pa pri majhnih naložbah za malega človeka. No, to je pa lepo slišati, da se posvečate malem človeku, ki je dan danes veliko krat spregledan. Gospod Bojan Čebela, najlepša hvala za vaš čas. Želim vam veliko uspešnih projektov v občini in vse dobro. Hvala lepa. Tako, mi pa se selimo v oglase, se gledamo.
In smo nazaj, takole ponovno smo v Ljubljani, prišli smo sem iz občine Borovnica, kamor se bomo še vrnili. Predtem pa seveda aktualne novičke še in mogoče, če nam Luka zaupa, če je že kaj odkril ali še malce... Nisem še odkril, ne, res je bogata zgodovina, ne, tukaj so živeli, Morali bi videti, kako študiozno se Luka tega. Še zdaj ne vem, a so koliščari bili Kelti, Iliri, Veneti, ali so bili neko prazgodovinsko ljudstvo, ne, ker to je že pač prazgodovina še vedno. Tako da jaz rešaširam dalje. Mi pa gremo v bolj aktualne teme, gremo do Pije, ki ima za nas pripravljeno še kakšno intelektualno, ja, aktualno in tudi najbolj intelektualno novičko. Živjo, Pija. Lep pozdrav. Mogoče, da najprej kar razdrem to vajno skrivnost. Brala sem namreč strip, ki ga je ravno ZRC SAZU, o katerem bom danes še nekaj povedala, izdal v začetku poletja. Namreč pravi, da Kelti in Iliri, o katerih se sprašujeta, pa tudi Veneti, so prišli šele kasneje z preseljevanjem narodov, medtem ko so koliščarji bili verjetno nekaj precej pred tem, no. Torej so koliščari. Sej so živeli, koliko 3000 let so živeli tukaj, ne? Če ne še več, se mi zdi. Ampak jaz smo to raziskoval naprej, ne, ker nikjer ne piše, ne, kaj so bili. Ne. Ali so koliščari. Ne, ne vem, kaj? Razišči. Proto prebivalci tega območja. Proto prebivalci tega območja. No, Luka, ti razišči, Pija, ti pa povej, kakšno aktualno novičko še. No, še nekaj malce bolj aktualnega. Danes obeležujemo prvi mednarodni dan ozaveščanja o izgubah hrane in odpadni hrani, ki ga je s podporo Organizacije Združenih narodov za prehrano in kmetijstvo razglasila njihova generalna skupščina. Sicer pa v teh dneh obeležuje obletnico tudi Tehnološki park Ljubljana, pod okriljem katerega deluje več kot 300 podjetij. Septembra torej praznuje svojo 25-letnico. Svojim dosedanjim delovanjem so omogočili nastanek in razvoj številnih storitev in produktov, ki so še utrdili položaj Slovenije na zemljevidu tehnološke inovativnosti. Obletnico pa želijo izkoristiti za dodatno promocijo vloge tehnologije. Ideja o tehnološkem parku se je porodila leta 1994 na Institutu Jožef Stefan. Sledil je pilotni projekt, iz katerega je leto pozneje nastala družba Tehnološki park Ljubljana. Ta je danes sodobno mednarodno tehnološko središče, ki podjetjem pomaga pri rasti in razvoju. Pod njegovim okriljem deluje več kot 300 podjetij, skupno več kot 1500 zaposlenimi, ki imajo skupaj na voljo 75.000 kvadratnih metrov infrastrukture. Največja lastnica parka, ki ima 18 zaposlenih in deluje neprofitno, je mestna občina Ljubljana, so lastniki pa so še Institut Jožefa Stefana, Kemijski inštitut, Nacionalni inštitut za biologijo, Iskratel, Iskra in Lek. In kot sem obljubila, seveda še ena novica iz Atrija ZRC SAZU, kjer bo danes dogodek, na katerega ste toplo vabljeni. Namreč ob 18. uri bodo tam odprli razstavo Andreja Perka z naslovom Terra Devastata. Vsebinsko izhodišče razstave je kritičen pogled na človekov uničujoč odnos do narave, ki ga je spodbudil poseg borovega gozda na pobočju Čavna. Fotograf je življenjsko pot drevesa zajel v treh vsebinskih sklopih. Življenjsko pot drevesa je fotograf interpretiral v črnogledi kritični optiki, torej v razponu od drevesa kot naravnega subjekta, drevesa kot objekta, namenjenega tržni manipulaciji, do popolnega izničenja dreves. Razstavo bo odprl direktor ZRC SAZU Oto Lutar, avtorja in njegovo delo pa bo predstavila kustosinja razstave Andreja Rakovec. Danes ob 18. uri, torej v ZRC SAZU. Hvala, Pija, za tele novičke. In ja, ravno se dobro poklopi, ne, tele borovci, ne, in tale razstava, ki govori tudi o borovcih, mi pa v borovnico, ki je morda bila poimenovana po borovcih, tako da hvala, Pija, se gledamo še kasneje. Ja, kot rečeno, Rok se je pogovarjal ne samo z županom, ampak tudi z Andrejem Klemencem, ki je višji svetovalec za razvoj in razvojne projekte v občini Borovnica, pa si poglejmo, kaj sta povedala. Ja, lep pozdrav še iz druge strani novega parkirišča Park and Ride, tukaj le v Borovnici, ob meni pa Andrej Klemenc, višji svetovalec za razvoj in razvojne projekte na občini Borovnica. Andrej, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav tudi vam oziroma vašim gledalkam in gledalcem.
Hvala lepa. Vidim, da ste kljub temu malo muhastemu vremenu prišli kar s kolesom. Se pravi, ni slabega vremena, samo slabo oblačilo, ne? Ja, jaz sem kar primerno oblečen tudi za tako vreme. Nažalost pa imamo v občini Borovnica predvsem zelo slabe kolesarske povezave oziroma jih ni, ker, je tudi, ker so občinske ceste zelo oske. In tudi glavna regionalna cesta med Kipelje iz Vrhnike, Borovnice proti Podpeči je oska in za kolesarenje zelo neprimerna. Zaradi tega bomo jutri, če bo po jutrišnjem oddali vlogo na Ministrstvo za infrastrukturo za sofinanciranje z evropskimi sredstvi iz kohezijskega sklada. Želimo namreč zgraditi od tule naprej pa do vsaj do brega pri Borovnici varno povezavo za kolesarje, ki jih bodo lahko uporabljali tudi pešci in na ta način tudi, bom rekel, zagotoviti, da tale park and ride čez nekaj časa ne bo premajhen, ker razdalje v občini so, so kratke in večina ljudi bi lahko sem prišla tudi vsaj v lepem vremenu s kolesi. V načrtu imamo tudi obnovo ceste v južni del doline proti tako imenovanem kotom. Kjer bo seveda cesta razširjena, kar bo omogočilo tudi bolj varno kolesarjenje in pa ob Borovniščici počasi delamo kolesarsko povezavo, ki bo počasi segla tudi do vasi Niževec, tako da bodo lahko sicer po makadamski poti kolesarji, zlasti mladi kolesarji, tisti, ki grejo v šolo, tudi iz 3 km daljnega kraja prišli varno v šolo. Nasploh pa ima bo ta kolesarska povezava Borovnica breg Pakov omogočila potem tudi, da se bo varno prišlo na, na kolovoze na Barju, kjer je možno zelo lepo in varno kolesariti. In pa tudi tjale gor na opuščeno traso železniške proge Južne železnice, ki pelje potem proti kraju Pako in naprej bi se dalo po njej prideti tudi do Preserja in je to edini obstoječi še edini del slavne južne železnice, po katerem se da kolesariti. Pri nas je tukaj v občini dostopna pot oziroma pot za kolesarje in pešce, zelo popularna za sprehajanje in z Paškega viadukta je čudovit razgled na Ljubljansko barje, na Pohorajske dolomite, Karavanke, Julice in Kamniško-Savinske Alpe. Nažalost je danes vreme pač tako, da se tudi, če bi bile tam gor, ne bi kaj dosti videlo. Ampak skratka, upamo, da bomo v doglednem času prišli do veliko boljših varnih kolesarskih povezav, tako za tiste, ki se vsak dan vozijo semle na park and ride, pa potem nadaljujejo ali pa se peljejo po opravkih v bližnjo trgovino, na občino, v zdravstveno postajo in tako naprej. Ja, se pravi, ta kolesarska steza pa bivše železnice bi imela še nekakšen zgodovinski predih. Vsi vemo, kako pomembna je bila ne samo za borovniško zgodovino, ampak za celotno slovensko zgodovino južna železnica. Tudi naj samo omenim, dobre v bistvu pogoje imate, kar se tiče mobilnosti in se precej veliko ravnine, hkrati pa je borovniška narava slovi za izredno lepo, tako da bi se lahko vrata še bolj na široko odprla tudi turizmu. Ja, gotovo. O tem vam bo tudi kaj, kasneje kaj več povedal ali pa prej povedal gospod Damjan Debevc iz turističnega društva Borovnica. Na vsak način pa mi želimo bolj poudariti to našo posebnost, to bom rekel ostanke borovniškega viadukta, potem traso, opuščeno traso Južne železnice, ki omogoča te lepe poglede in obiskovanje barja. In zdaj pripravljamo, jeseni bomo začeli z pripravo, drugo leto bo zadeva izvedena s pomočjo evropskih sredstev za regionalni razvoj pri samem stebru borovniškega viadukta, tematski park, ki bo predstavil zgodovino gradnje, načrtovanja gradnje in potem tudi žalostnega propada tega mogočnega, nekdaj mogočnega objekta.
in pa potem tudi tematsko pot, ki bo šla gor na zahodno peto viadukta, odkudar se potem nudi tudi čudovit razgled, ne samo na Barje, pa na hribe in Alpe, ampak tudi potem na Borovnico in celotno Borovniško dolino. Mhm. To je, bom rekel, projekt, ki je že, ki je že pridobljen, ga je treba samo še realizirati. Je pa, kot ste praviloma ugotovili, ne, tukaj le potencijala za to, da pridejo recimo ljudje, zdaj bodo slovenske železnice nabavile vlake, so že nabavile vlake, ki pa še ne vozijo, ki imajo tudi večjo možnost prevoza koles, da kakšna družina pride iz Ljubljane, z vlakom se bojo pripelje kolesa, potem pa lahko grejo kolesariti, bodi si po ravninskem delu v Barju, tamle proti Bistri, kjer se da po kolovozih mimo naših nasadov Borovnic lepo prideti varno do Tehniškega muzeja Slovenije. Če so pa bolj, bom rekel, že zagreti kolesarje, pa tukaj zlasti v poletnem času možno tudi recimo gorsko kolesarjanje, predvsem nudimo zelo veliko sence po teh gozdnih poteh, tlele gor na Minišijo, pa na Krimsko pogorje, da je tudi tlele najbližja povezava potem čez Kožleški graben, pa Kožlek do Cerknice. Tako da, kar se tega tiče, je Borovniška občina zelo pestra in zanimiva in mislim, da bomo razvili kar še v prihodnji finančni perspektivi nekaj projektov za to, da to bolje uredimo in tudi bolje predstavimo ne samo prebivalcem ljubljanske urbane regije, ampak tudi Slovenije in še širše. Za konec še čisto na kratko, sodelujete v kandidaturi Ljubljane za Evropsko prestolnico kulture 2025. To je izredno zanimiv, ampak tudi velik projekt. Ja, seveda, to bi, seveda, vkolikor bo Ljubljana dobila kandidaturo, bomo mi tukaj na en zelo poseben način predstavili tole našo dediščino Borovniškega viadukta in Južne železnice in sicer z nekim multimedijskim glasbenim spektaklom za avtorsko glasbo in z ustreznimi, bom rekel, video instalacijami in sodobno tehnologijo, ki bo predstavila na en tak res spektakularen in privlačen način to našo dediščino, ki na žalost je v osnovni obliki pravzaprav zelo malo, vendar pa tudi, bom rekel, pri nas to ohranjajo tudi folkloristi, pa kulturno društvo, sekcija zgodovinskega društva pri humanistično-umetnem društvu Karel Barjanski in v sodelovanju z multiumetnikom in bratkom harmonikarjem, znanim harmonikarjem, svetovno znanim umetnikom na harmoniki, bratkom Bibičem, jaz mislim, da nam bo uspel narediti eno zadevo, ki bo šla v trajen spomin, ne le v Borovnici, ampak tudi, kar se tiče kulturne dediščine ljubljanske urbane regije in Slovenije. Ja, držimo pesti, da ta kandidatura za leto 2025 uspe. Andrej Klemenc, najlepša hvala za vaš čas in za pojasnila in vso srečo pri organizaciji. Hvala in upam, da se vidimo na kakšnem prazniku Borovnic ali pa, če ne prej, na telem dogodku v okviru Evropske prestolnice kulture. Ste slišali, vabljeni torej v Borovnico, tukaj vedno kaj dogaja. Se gledamo.
Smo nazaj v studiu Figovec, nismo več v občini Borovnica, tja se bomo še vrnili, ampak predtem se bomo pa še malce pogovorili o Gleju, ki je gledališče, ki ima vedno zanimive predstave, nove gledališke izraze iščejo in tudi predstava, ki jo bomo danes predstavili, je zelo zanimiva, gre za predstavo Glej, Not Dead Enough, ki je v resnici western in o njej se bomo pogovarjali s Klemno Janežičem, ki tudi igra notri. Klemen, pozdravljen. Dobro jutro. Western, a si od, ko si bil otrok, želel igrati v western? Absolutno, ne samo igrati, po mojem kar živeti western, kavbojci, indijanci, ja seveda. Sicer sem bil večkrat indijan, se mi zdi, se mi zdel bolj atletski, pa tako, pa nekaj. In so te potem dali v to vlogo, ja, ja. Tudi so igrali, mislim, tako, so otroki. Tako, so otroci, smo se igrali in tako, tako da definitivno neko privlačnost nosi western, za vse nas se mi zdi. Že sam način, kako ga gledamo, kako so ljudje recimo temu živeli ali pa kako se zdaj kažemo, da so živeli. In ja, gledališka predstava western je absolutno, absolutno vredna tega, da se pogleda, kako je bilo na Divjem zahodu in kako ne tako daleč smo trenutno od Divjega zahoda. No. V bistvu včeraj ste imeli premiero? Ja, včeraj je bila premiera in to po dežju. Publika je gledala od zunaj z marelami, anoraki in z vsemi opremami in maskami seveda in razdaljo. Mi smo vseeno igrali, ker v teh trenutnih razmerah čim prestaviš nek datum. Je, se ne ve, če sploh bo potem, ne? Ja. Tako je, tako da, ja, evo, včeraj je bila premiera in zdaj smo v bistvu vsak dan, razen četrtek, ob osmih, v centru Ljubljane, pred gledališčem Glej od zunaj, kjer je poskrbljeno za vse predpise in igramo western, ja. Odlično. In rekel si, da v bistvu western je še kako aktualen danes. Kaj misliš s tem? Ja, v bistvu naša zgodba je zelo tipična, ne. Začela se v bistvu tam nekje 2013, smo začeli s tem projektom in potem zaradi različnih razlogov se je to odlašalo oziroma prelagalo in hvala Bogu je gledališče Glej. Producent Kanja Pernat nekako zavohala to, nas povabila in se ustvarila čist nova ekipa. In tudi malo drugače kot od samega začetka. In potem, ko se ukvarjaš s tem, vidiš, da te tvoje ideje o westernu prihajajo v bistvu iz neke sodobnosti, ki jo zdaj živimo. Z neke politične sedanjosti, družbene, socialne, bom rekel, neke čist naše navajenosti. In pol vidiš, da ja, mogoče je ekstremno malo na odru, ampak ne taka razlika, kot bi si predstavljal. Kot bi si predstavljal. Kot bi si morda želeli, da bi bila. Ne? Predvsem šerifov. Šerifov je čedalje več, se mi zdi. Teh likov šerifov, ki mislijo, da vse vejo, da jim vse pripada. Tega je čedalje več v sedanjosti, se mi zdi. In kakšna je zgodba vaše predstave? Zgodba je pa, bom rekel, tipično westernovska, to smo iskali in sicer gre se za zlato, oziroma predzgodba gre o zlatu, ki trije grejo po zlato, vrne se samo en in to zelo bogat. In neko dekle pod krinko moškega išče svojega moža, ki je šel po zlato, se ni vrnil in se znajde v tem mestu,
kjer pa je ta šerif vendarle prišel nazaj s tem zlatom. In kaj je bilo zdaj Jimmyom, kje je Django, kje je... In tako in tako in prepovedane ljubezni, seveda znotraj vesterna, nasilje, rasizem, seksizem, vse imamo, šovinizem, res pristno. Tako da ja, za objema pač v tem smislu res ta vesteren zgodba, v bistvu neko tipično, ampak smo probali čim bolj biti tipično vesternovski. Tipično vesternovski. In v bistvu so si gledalci in gledalke lahko ogledali tudi trailer za vašo predstavo takole usporedno. Kako pa je, kakšen je izziv prenesti filmsko zvrst vesterna v gledališče? Je v bistvu ogromen. Zdaj vestern je nekako filmsko tudi montiran, ali pa bomo rekli, ja, v bistvu montiran na nek način ritma, pogledi, vsi vemo za te oči, te tišine, glasba. Zdaj v gledališču pa je gledalec sam nekako montira. Zato je treba toliko bolj poskrbeti za ta fokus, koga se gleda, kdaj se gleda. Natančnost, izčiščenost predstave, da ne govorimo o sami problematiki tega, da postaviš rasizem, šovinizem na odr, mora biti, se pravi, smo se mogli kot ekipa res dobro in ozavestati smo mogli to, kaj hočemo točno povedati, ker zelo hitro postane splošno in iz tega napačne informacije zelo hitro zajadrejo z odra. Zahtevno. Zelo imamo dva mlada režiserja, ki sta absolutno kot avtorja delovala kot režiserja, sicer smo vsi na nek način avtori te predstave, Maša Pelko in Luka Mrcen, ki sta poskrbela v bistvu za to, da je... Da je prenos tega filmskega žanra čim bolj zanimiv za gledališče in tudi gledališko nekako privlačen. Pa če poveš malce več o ustvarjalnem procesu, glede na to, da ste tudi igralci, avtori predstave, da je to že od leta 2013, kako ste se sploh ta ekipa nabrali skupaj? Ja, nabirali in odpadali, tako bom rekel. Sedem let je trajala, selekcija, sedem let na... Ja. Res ostanejo tisti, ki so namenjeni res je, tam, da res ostanejo. Res je, tisti, ki zdržimo do konca in pač zaradi različnih stvari, seveda, projektov in življenja, ki pride v sedmih letih, se ekipa do dobra spremenila. Je tudi mednarodna, imamo Ivana Čujiča iz Zagreba, tudi igralca, kot del ekipe. Mislim, sam proces je bil izziv, velik izziv, ker smo v bistvu julija smo rekli, noben ne gre na dopust. Aha. Če bomo kdaj to predstavo naredili, je to zdaj. Zdaj čas. Tako, in smo se julija praktično za slab mesec zaprli v gledališče Glej, kjer smo delovali znotraj njega in... Da imeli smo lastno karanteno. Na nek način res. Na nek način se nismo tudi s familijem družili, kakor s to familijo. Je pa stvar to, da tak proces za sabo potegne velikega komuniciranja, velikega dogajanja na odru, v smislu tega, da vsak pove, kaj bi, kako bi to. In nekako smo najdeli za ekipo en res lep način. Ni bilo tega, da nekdo... prevzema taktirko in da ga je že malo dolgočasno poslušati. Ne? Sploh ne, v bistvu ravno nasprotno smo se tak, če je nekdo nekaj, kaj če bi še to, kaj če bi še tako, režiserja sta ful lepo pazila, da nismo pretiravali v eno ali drugo smer. In je bil proces zelo, daš dam. In nastal je Glej Not Dead Enough. Odkot naslov? Ja, včasih se nam zdi, da je nekaj že dovolj mrtvo ali pa da če je mrtvo, da ni ne. Pa ni, nas še vedno preganja. In zato je not dead enough, se pravi. Šele takrat, ko ti s tem zaključiš, je res mrtvo. Pa mogoče tudi nekatere teme, ki jih obravnavate, bi si želeli, da so mrtve, pa mislimo, da so mrtve, včasih pa ugotovimo, da je. Pa še kako imaš prav. Pa še kako imaš prav, kle. Kaj pa je bil največji izziv? So bili morda to strelski obračuni, ki imate v je tudi? Ja, ja. Kako to, ne, skoreografirati? Ja, definitivno smo imeli en tak tipični pristop. Res smo hoteli, da so vesternovske poteze filma znotraj predstave. Se pravi, seveda, strelski obračuni, ne, vsi vemo, vsi streljajo, nobenega ne zadanejo in tako. Ja, jaz sem nekako, kle so malo ekipca me naložila nalogo, da malo koreografiram oziroma uredim te prizore in sem se izjemno zabaval, ker so bili igralci pripravljeni praktično vse. To so talentirani mladi ljudje, ki imajo nor občutek tudi za prizore in v bistvu sploh ni bil tak velik problem. V bistvu smo si zadali, je pa res, da smo probali več principov. Od fast forwarda, slow motiona, različne, boste videli, kaj jo predstavi. Ampak ja, strelski obračuni so ne samo en.
In to je še preveč razkril. Akcija, torej akcija, treba iti pogledati. Ja. Je pa tudi avtorska glasba noter, kdo je ustvaril in kako se je ukomponirana v samo brez. Lukaj Pavc, naš EP, trobentač, je izjemno naredil to glasbo po nekem svojem občutku. Mi smo zraven, bom rekel, Bore malo dodali, razen svoje glasove pri parih komadih, se tudi, to je kako veselo igra, petja in plesa, tako zvana kot naša... Western muzikal. Ja, ja, oklicevalka naša komedijanska to izjave na začetku. Luka in Pavce je naredil eno fantastično partituro enih komadov, enega do tipa atmosfere, westerna. In tle moram reči, da tudi trobenta je uživo in dodane. Doda to prerijo. In Luka je tle... Ja, z nekim izjemnim občutkom za western na ravno pravšen način posodobil oziroma poslal nazaj v western to glasbo. Odlično, se pravi, se vse prepleta. Ja, in ravno zdaj včasih, ko je za Morricone pač ne, velik teh koncertov, poslovilnih in tako, bom rekel, ja, Luka, blizu. Blizu? Oh, wow! Ne bom preveč, blizu. Potem je pa to res vredno ogleda. Kaj pa stil igre? Kako ste se tega ljubili? Od do. Od do je, mislim, sama predstava. Treba se zavedati, da pač se odzune igra in smo tudi na to malo vse prilagodilo, kot mi smo v bistvu potujoča gledališka skupina. In dejansko ta predstava, to je zdaj še v ideji, bi se dejansko lahko dala v nek tovornjak in se krožila po Sloveniji. Zaenkrat še ideja. Wow. Ampak mi dejansko smo tako, da je stil igre od začetka tega, da igraš samega sebe kot člana te gledališke skupine, do tega, da padeš potem v lik, da potem si v koreografiji, da potem skočiš tja. Versatile, tako vsestranski smo malo. Bom pa tako rekel, vse pa zelo zares. Ker pri westernu ne more drugače. Vse gre se. Ali zares ali pa nič, go big or go home, ne? Točno to. Tako da stil igre je ful zares. Ful zares. Kako pa se v bistvu ta proces, ne, kjer ste vsi nekako soavtori, pa tudi tekste ste pisali, pa oblikovali predstavo, kako se to razlikuje od tistih klasičnih potekov, ko je, ne vem, imaš tekst že pred sabo, režiser, Ja, zdaj, največji tak razlika tega avtorskega pristopa je definitivno odgovornost, ki jo nosiš na odru. Se pravi, če prideš in izvajaš, ok, imam jaz dialog, imam ta monolog, jaz ga pripravim, se naučim tekst, pridem, režiserka mi pove kako. Je to edina moja odgovornost. Zdaj, a bo tam luč ali ne bo, a bom jaz to ujel, ne me ono jame. Mislim, ta razlika je. Medtem ko tukaj je, ne, malo prej smo to predstavili, jaz sem dal idejo, da je ti se pravi, zdaj jaz ne smem res pozabiti tega pobrati z mize, ne, to bi bilo res. In tega je več neke odgovornosti in tudi, ko gledaš prizore, ki jih drugi delajo, se počutiš dosti bolj vključenega in v bistvu, da ja, da poveš, mogoče, kaj pa če bi to, kaj če bi tako probali, medtem ko če nekdo v drami režira nek, bomo rekli, ugleden režiser, režiserka, si tiho lepo, ne? Pa mogoče potem kolego tam, ej, ben se zdi, na hitar se poveš. Tako da ja, ta vključenost, soodgovornost in večja pripadnost na nek način se gradi s tem, no. Pa je potem zato tudi kdaj postalo glasno na vajah? Glasno je skozi, res. Te povzdigovali glasove drug na drugim. V bistvu to pa moram reči, da kljub temu, da nas je zdaj zadnji teden vreme resno hecalo, resno, v bistvu smo igrali in v nedeljo vajo smo imeli podrž v čistem, mislim, mi imamo streho, ampak to je nek bizaren občutek igra, če dež pada, ne veš sploh, koliko na glas govoriti in tako. In včeraj je publika, se še zdaj zahvaljujem, premierska bila na držju. Dobesedno, moram reči, da en lep spoj, mali izkušenosti pa zelo mlade ekipe, no, je privedel do tega, da ne, v bistvu ni bilo nekih pozdigovanj močnih. Vsi smo se pa zavedali, če je nekdo nekaj rekel malo trše, končno je nekdo nekaj rekel. Ker puščaš, je bila ta sprostitev. Ja, ker se pogovarjaš to pa me reče, ej, dost, tako pa tako bomo. Nema više priče. Tako da v tem smislu moram reči, da se je ekipa izkazala za... Da se je kar stestiralo. 2013, 7 let je trajalo, da smo to naredili. In tudi zdaj premiera je bila včeraj, v bistvu načeloma bi jo verjetno normalni producenti
Predstavili. Zdaj, glej, producenti, ki jih imam jaz na skoncu, ker je to eksperimentalno gledališče, absolutno, ker je pač ogroženost teh gledališč trenutno, da zgubljajo. Če ne moreš izpeljati premiere, je tvoj problem, ne? Tako se zdaj komunikacija gradi in na podlagi tega smo vsi to razumeli, da vsi za enega, eden za vse. In sem ja, zelo vesel, da se je to izpeljalo tako kot se. Za konec morda kakšna anekdota iz vaj, če se je kaj takega zgodilo? Anekdot pa od do. Zberi eno. Zberi eno anekdoto. Mislim, mogoče anekdota bi bila glede teh naših pištol. Ne? Aha, no to. Seveda smo si ful želeli vsi pištole in kakšne bojo in da bo to res dobro zgledali. Naše scenografke Adriana Furlan in Nastja Miheljak sta prinesli zbor nekih igrač, ne, valjda. Zdaj sem tako bom rekel, s temi pištolami je bilo veliko dela, še zmeraj pa večinoma ležijo na tleh, padajo nam, bobenčki letijo. Jaz sem ravno včeraj bobenček od pištole tle odkril. Jaz tega ne znam, res ne znam razložiti, ampak tako bom rekel, svaka čas kavbojem in razumem, zakaj so to tako čuvali. Ker pri nas je to res na odru. Niste še toliko ponotranjeni. Ne znamo še to. Čist, ampak imamo zdaj cel teden časa. Ampak dokler boste vi potojoče gledališče, boste že taki kavboji, da je to. Hvala, Klemen, za obisk v studiju. Uspešno s to predstavo, se pravi, zdaj vas lahko gledamo skoraj vsak dan. Razen četrtek ob 8:00 pred gledališčem Glej. Odlično. Karte se dobijo? Na Glej, na mailu od Glej ali pa internetni strani, če ne pa sem prite. Odlično, bomo zrihtali. Hvala, Klemen, uspešno še naprej in se gledamo morda še kdaj tukaj v oddaji. Mi gremo zdaj na hitro v oglase, po oglasih pa ponovno k piji in potem spet v borovnico. Se gledamo.
To je bil Klemen Janežič z gledališča Glej, ki je zdaj kavboj. A so tako kavbojci govorili? Ne vem. Ne vem, da ni zdaj... Me pa zanima, če oni uporabljajo steriliziran govor tudi, kdaj v predstavi, ne? Da ni zdaj preveč čuden. Ne. Kavbojci. Kravo za lesotom. Za lesotom. To je preveč nesplošno, tako. Sem ameriška Slovenca, ne, sem z Clevelanda doma, ne, poslušamo Avseneka rada, ne, to smo mi, dobimo tudi delo v Cleveland, ne, a mi, da tako govorijo, imamo pa tudi v Clevelandi promet. Imate promet? Imate promet tudi tu v Ljubljani. Imamo, ampak v njem pa največ ve pija poveda, tako da bomo se preselili kar z njej. Bom jaz tudi nazaj. Daj, pojdi nazaj, mi pa naprej, nazaj, ki pija, povej, lukata. Kaj se dogaja v prometu? Kaj se dogaja v prometu? Ja, marsikaj in more biti je še vedno nekaj megle, vsaj tukaj na okoli tako izgleda. No, zaradi okvare tovornega vozila je oviran promet na Štajerski avtocesti pred priključkom Slovenska Bistrica proti Ljubljani. Čakalna doba je na mejnih prehodih Obrežje in Gruškovje. Danes pa bo na Dolenjski avtocesti med Brežicami in Obrežjem v obe smeri med 12.30 in 15. uro potekalo sferično snemanje vozišča, kar pomeni, da bo promet upočasnjen. No, občina Kabnik pa še obvešča, da bo zaradi rekonstrukcije lokalne ceste Markovo Studenca pod lom v naselju Studenca veljala začasna sprememba prometnega režima, delna in občasna popolna zapora ter prekop, ki traja že od 11. augusta, trajal pa bo še do 9. novembra 2020. To se bo dogajalo v delovnem času od 7. do 15. ure. In pa še občina Vrhnika obvešča, da bo zaradi ureditve pločnika in rekonstrukcije ceste LC468072 na Drenovem griču od Tržaške ceste do trgovine Mercator v dolžini 225 metrov popolna zapora ceste od 17. augusta do 30. oktobra letos. Obvoz pa bo urejen. Toliko zaenkrat strani prometa. Če pa res želita govoriti kot prava kavboja, pa naprimer Klemen Janežič, veliko pljuva v tej predstavi, ravno zaradi tega, ker ima tiste fuge za tobak noter. V bistvu, mogo bi imeti ta tobak zažvečati. Ne? Ja. No, pljuvanje je vsekakor kar resnično, tako da karkoli je imel v ustih, mu je sprožilo veliko, veliko sline, pa potem izgleda, kot da ima ves čas takole neke kakor bombone v ustih, ne takole mal. Oh, zanimivo. No, ne. Potem pa si je res zapogledal to predstavo. No. Pa ne zaradi pljuvanja. Res je zapogledal, kakav bojo brez tobaka, pa pljuvanje ne je. Ne. Bomo doživeli pristno kavbojsko. Jaz sem slišal, da je šel v to vlogo noter, ne. Boj da, ne. Zdaj nisem ga imel možnosti vprašati, ker sem mogel biti odstranjen od tukaj, ne, ker pač upoštevamo ta NIJZ pravila, ja. A ne, ampak a misliš, ne, da se tako, kot ta prav kavboj ni cel mesec tuširal pred vlogo. Jaz mislim, da ne, ker drugače bi ga zavonjala. Je tako na konjih spal, pa tako na sedlu je spal, doma je na tleh spal, glavo je imel na sedlu, da je prišel v to noter. Ne vem, pokliči ga nazaj in ga vprašaj. Pa jad spodne perilo je imel, a veš, uno kot iz filmov in iz risank poznamo. Ne? A po moje, tako, da se res živiš v to vlogo, pa to tako. Jaz mislim, da ne, ampak lahko ga pa vprašam. Jaz pa si predstavljam, da ja. Ja, predstavljaj si pa, kaj si želiš. Pija, hvala za vse informacije o prometu in o predstavi Not Dead Enough. Bomo šli si pogledati. Zdaj si in ti in Klemen sta nam res dala neko tako željo potem, da si ogledamo to. Piu, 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 piu. Te pa mi tudi še gledamo kasneje z vremenom. Tako, se vidimo kmalo. Se vidimo. Mi gremo pa zdaj spet v Borovnico. Borovnica. A je to zahodno od Ljubljane? Ker potem bi lahko rekli, da gremo na divji zahod od Ljubljane. Pa ni, ne? Ali tako jugo. Jugo-zahod! Skoraj, ne? Na divji zahod gremo. Na divji jugo-zahod gremo v Borovnico. Tam pa bomo zdaj si pogledali še prispevek, ki ga je pripravil Rok z Damjanom Debevcem, predsednikom turističnega društva Borovnica. Borovnica, piu, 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 Borovnica, piu, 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 piu. Ja, lep pozdrav, jaz sem se pa zdaj le predstavil
pred steber Borovniškega viadukta. Ob meni pa prav poseben gošč, član turističnega društva Borovnica, Damjan Debevec. Damjan, lepo pozdravljen. Ja, dobrodošli v Borovnici, a ne? Ja, lepo je. Tudi na deževen dan moram reči, da je prav lepo. Ne morem takoj mim imena kraja. Že ime pove, da imate tukaj radi Borovnice. Ampak kaj je res na tem? Jih najdemo tudi v bližnjem gozdu? V gozdu jih ne boste najdeli, razen v gozdiču tistega nizkega grmoja na barju, ki jih imamo že zadnjih nekih 40 let, ne, na plantažah ameriške borovnice na barju. In potem mogoče se lepo sovpadlo z imenom kraja, ne. Ni pa ime kraja pravzaprav iz tega modrega sadeža. Ni, odkot pa? A veste, kako je? To je vedno tako, nekdo gleda z viška na druge, a ne? In hribovci so vedno gledali z viška dol na dolince in mi smo bili v ravnici, a ne? In je vedno ta kraj bil pravzaprav ravnica, v ravnici in že prvič izpričano pred skoraj do 800 leti v dokumentu Kartuzije Bistra, ne, da je to v ravnici, ko so gradili samostan. Ne. Tako da potem pa pride Vrovnic, pa Brunic, pa je nekdo končno napisal Borovnica in zadnjih 200 let pravzaprav imamo ime Borovnica. No, to pa je zanimiva zgodba, ki je marsikoga presenetila, ampak ne glede na to, odkot izhaja ime, vi imate vseeno praznik Borovnic. Ja, smo ga imeli do letos. Letos so pač, ko rekel, razmere malo nemogočile, to veliko slavje, ki ga imamo tam sredi julija, na prostoru tukaj lepo legnajo, ne, ko se dva dni dogaja, ne, večerne zabave, sejem, prihod muzejskega vlaka, muzejski avtobus, prehodi pa kolesarjenje po hribih okoli Borovnice, zabava, hrana, jedača, pijača. Skrata ni, da ni, a ne. Ampak letos, ja, leto smo pa lahko nekaj bolj miniaturnega edino izvedli, to je bil pa mečken sejemčka, da so ljudje prišli lahko vsaj po ameriške borovnice. Ne? Se pravi, da je še vedno nek tak stik s tradicijo. Kaj pa, kljub temu, da niste imeli praznika borovnic, pa bomo imeli jagode in šparglje? Bomo imeli jagode in šparglje, ampak ne v borovnici, ne? Po njih glih borovnica ni najbolj znana. No? Na kakšnem vrtičku že zrastejo, tudi radi imamo ene in druge. Ne? Tukaj le bi lahko rekel, da razen borovnice res jabolka dobro rastejo sicer, ne? Da bili pa po čem drugem znani, pa je vsaj po sadežih, ne, no, zaenkrat. Dobro, pa se morda dotaknimo res, vi ste član turističnega društva, tako da se dotakniva morda nekaj turističnih točk, ki jih je pa v Borovnici res potrebno izpostaviti. Seveda, najprej tista prvenstvena, najpomembnejša, najbolj znana, svetovno znana soteska Paku pri Borovnici, kjer so te znameniti slapovi, lepo speljana potka mimo njih, a ne, petje od 5 metrov pa do 20 metrov visokih. Nekateri so jih našteli tudi že preko 20, a ne, ko so to mestni slapiči. Ampak ja, ta soteska je obiskana pravzaprav skozi vse leto, najbolj pa od maja pa do septembra, ko pravzaprav trume turistov oblegajo sotesko, tudi v iskanju hladu, a ne. Pa ker so poti lepo urejene, ljudje radi tja gor hodijo. Smo pa imeli obiskovalce že pravzaprav z vseh kontinentov tega sveta, no, tako vse glede v upise. Ja, to je pa res dobro slišati. Definitivno ima Borovnica izredno velik tudi turistični potencial. Kam pa ciljate naprej? Kakšen bo razvoj turizma v Borovnici? No, s peklom bomo nadaljevali, seveda, da ga treba še kar marsikaj postoriti, ne? Ampak za nama je pa tale steber Borovniškega viadukta, nekod svetovno znanega, pravzaprav, do kler ga niso uničili, ne? Tale zadnji steber tukaj le za nama. Imamo v Borovnici tudi zadnjo ohraneno železniško čuvajnico, tamle gori na železniško postajo, ni je težko najdeti so smerokazi, in notri je en manjši muzejček južne železnice, malo tako predstavljeno, nekaj bilo tistem času na slikah, in pa zdaj le se pripravlja projekt spominske poti, tukaj le, ko se bo začela pri temle stebru, šla na staro železniško postajo, ki je bila na hribu nad nama in seveda tudi z razgledno točko in vsemi ostalimi informativnimi tablami. Tako da v tej smeri se bo verjetno še bistveno več razvijalo turizem v Borovnici, se pravi na tej podarkne tehniški dediščini. Drugač pa na ostalenih točka, se pravi planinske poti, kot so že zdaj, so te skapaku, pa mogoče s časoma še kaj drugega. Ja, velik poudarek tudi, kot ste rekli, na zgodovini. Dejva se še te malo nazaj dotakam. Omenjali smo že južno železnico, ampak dejva omeniti še eno drugo stvar.
Tale kraj so klicali včasih Cokelburg, prebivalce pa Coklari. Odkje ta hudomušno ime za prebivalce? No, stare ljudje so znali zmeraj povedati, da so se Vršenčani hodili žent v Borovnico. Zato je obveljala neka legenda, da se nekoč farni zavetnik Vrhnike, sveti Pavel, hodil žent farni zavetnici Borovnice, se pravi sveti Marjeti. In da so ga nekoč fantje pričakali, ga seveda tako nabunkali, da je komaj da pobegnil in pri tem zgubil coklo. In od takrat naprej so mi veljali coklarje. Je pa tako vsi te stari izrazi zapravo izhaja iz žaljivka, tako kot rečejo ti s tem prebivalcem v notranji Goricam sukari, ker niso imeli drugač zamočnik brez zabele, a ne, ko je suk. Je isto pri nas velalo, da pravzaprav niso imeli ljudje južno od Ljubljance, ne pa to vela od Borovnice pa do Iške vasi, niso imeli za usnjene čevle in so nosili cokle. A ne, in pravzaprav to bil status reveža. A ne. Uh-huh. In v bistvu je to žaljivka, ampak kot se rado v zgodovini spremeni, a ne, postane pa ljudje ponosni na take le izraze, a ne, in se nas prav radi kličemo coklari. A ne. No, še ena stvar, ki jo verjetno niste vedeli o Borovnici. Omenili ste, kaj se je zgodilo s fantom, ki je prišel vasovati sem lek zavetnici. Sam sveti Pavel, lepo prosim, sam sveti Pavel. Sam sveti Pavel, kaj pa danes? A danes vasovalce kaj lepše spremeti tukaj? Ne bom komentiral zaradi organov pregona. Ampak se morajo vseeno potruditi, ko pride. Lahkega dela nimajo. No, tako. Dobro, morda se samo dotakniva čisto za konec še tega stebra. Danes je takole ugrajen kot nekakšen artefakt. Kaj pa si pridejo ogledati ljudje tudi samo ta stebra in morda kako je izgrajen, kakšna je notranjost, to me zanima. To so klesani kamni, ogromni, noter malo manj, ko bi rekel, povezani so teli kamni s jeklenimi vezmi, oziroma na roke kovanimi in ni nekega veziva, no, malta je, ampak še tista apnena, a ne, ni to beton. In to pravzaprav drži en blok, drži drugega skupaj, dokler tiste vezi vmes ne prerjavijo in prerjavile ne bojo še lep čas, se tudi zrušil ne bo. Je pa bolj občutljiv tale osrednji del, ne, ki je zgubil tist oklep svoj, ne, se pravi oboki. Te pa so na udaru pa seveda upečnati del, ampak upečnati del je bil težaven že v ta prvih desetletjih po izgradnji viadukta, ker to je glavni problem pravzaprav tega viadukta bil, da odvodnavanje ni bilo dobro urejeno in je opeka začela zamakati in seveda pokati in so se potem nadaljnih 100 let skoraj da ukvarjali s dnevno menjavo v pek. No, tako da. No, vsekakor res zanimiv ostanek južne železnice in bogate zgodovine, ki tudi krasi Borovnico. Damjan, najlepša hvala za tale pogovor, za vaš čas in vso srečo z nadaljnim razvojem turizma tukaj v Borovnici. Hvala, enako. Tako, Ljubljančani, vi pa ste vsi vabljeni in tudi ostali, ki gledate tole oddajo, da se oglasite, kaj semle v Borovnico, ni prav daleč, z vlakom pa je še posebej blizu. Tako da oglasite se, kaj res vredno ogleda, mi pa se selimo v oglase. Premalo knjig se kupuje, to je kriminal. In smo nazaj ekspresno. Ekspresno, kot da bi z vlakom na hitro prišli iz Borovnice. Ja, res je, tudi ekspresni oglasi. To pa zato, da gremo lahko kmalu ekspresno spet na potep, ne? Na potep. Moramo se iti potepati in s kom drugim se potepamo kot z Matejo Kregar Gliha. In kje se bomo potepali danes, ne vemo, pa si poglejmo. Poglejmo, odkrimo skupaj. Dobar dan in lepo pozdravljeni v oddaji Skupaj na potepu. Verjetno ste opazili, da se zopet nahajam v Ljubljani in sicer na Muzejskem trgu. Za mano je spomenik Janezu Vajkardu Valazorju, le kdo ga ne pozna po njegovi zgodovini dežele Kranjske. No in tokrat v današnji oddaji vas vabim, da se z mano odpravite na obisk Narodnega muzeja Slovenije.
ima toliko zakladov v svoji mali zgradbi, da dejansko, ko boste razmišljali, kaj bi delali v kakšnem deževnem jesenskem popoldnevu, pravzaprav ni dvoma. Obiščite ga najprej z mano, potem naslednjič pa še sami, saj zakladov je resnično veliko. Hvala po vhodu v Narodni muzej. Nas povabi slika Bratov Šubic. Predstavlja damo naše Kranjske, kateri podarjajo zgradbo Narodnega muzeja, takratnega deželnega muzeja. Ob sami sliki pa to ustanovitev spodbujajo Valentin Kotnik, Janez Vajkard Valvazor, Žiga Zois in pa Žiga Herberstein. Že po parih stopnicah nas pozdravi mogočno stopnišče, katere je Jože Prečnik okrasil z razigranimi damami, ki drsajo oziroma se spuščajo po ograji. Pogled pa naj seže nam tudi v strop, kjer nam nakazujejo naše muze, da bomo tukaj govorili o zgodovini, o antiki, o umetnosti, ja, tako je bilo nekoč, in tudi o naravoslovju. Takoj na začetku razstave nas pozdravi zelo dolg predmet, pravzaprav 9 metrov dolg, deblak, včasih smo mu rekli tudi drevak, ki so ga našli na našem ljubljanskem barju. Šele pred nekaj leti smo govorili, da je najdaljši. No, pa smo pred kakšnim letom in pol dobili dobro konkurenco. A kmalu že vstopimo v prostore glavne razstave, ki nas popelje najprej v najstarejši del naše zgodovine, paleolitik, in kaj vse se je dogajalo na področju današnje Slovenije. V divjih Babah nad Idrijo so v jami našli najstarejši glasbeni inštrument. Tukaj le na razstavi lahko si pogledate, kako so ta inštrument datirali. Prav neverjetno je, kako je takratni neandertalec lahko s tako preprostim orodjem in iz tako preprostega materiala, ki ga je našel poleg sebe v jami, izdelal tako čudovit glasbeni inštrument. Naš glasbenik Ljubče Dimkarovski je za igranjem na rekonstrukcijo glasbila dokazal, da ima piščal prav vse tehnične zmogljivosti in da nikakor ne zaostaja za sodobnimi pihalnimi inštrumenti. 60 tisoč let star inštrument in Ljubče Dimkarovski je z lahkoto zaigral tudi mojstrovine Ravela in Beethovna. Naslednji predmet, ki ga nikakor ne smemo spregledati, je idol, kakor smo ga poimenovali, in nas popelje v čas naših koliščarjev. Zagotovo ste že prebrali knjigo Bobri Janeza Jalna. No in kakšna svetišča so imeli naši mostiščarji, oziroma tako, kot jim pravimo danes, koliščarji? Na Dežmanovem kolišču na Igu so našli prav izjemen predmet. Je to ženska? Je to moški? Ali pa morda ptica? Na Bledu si vsi hodimo ogledovati Blejski grad, pa otok,
na katerem je bilo že nekoč svetišče božanstvu živi. Morda pa še niste slišali, da smo iz tega področja našli tudi najstarejši zlati predmet v Sloveniji. Nekako najbogatejši del pa se nahaja na področju železne dobe. Verjetno ste se slišali za nahajališče na viru Brestični ali pa morda Magdalensko goro. Zagotovo pa ste prepoznali podrobnosti iz situle zvač na vaši osebni izkaznici ali celo v potnem listu. Situla zvač je odlično ohranjena in nam pripoveduje zgodbe o življenju vladarjev tam približno 2700 let nazaj. No, ampak Slovenija ima odlično lego. Živimo na prepihu med različnimi kulturami. Položaj naše Ljubljane, pa tudi Kranjske, je neverjeten. Najbolj enostaven prehod med Mediteranom, Sredozemljem, severovzhodno Evropo in to so kaj kmalu zaznali tudi naši Rimljani. Zanimiv je tale milnik. Na eni strani piše Aquileia oziroma po slovensko Oglej, na drugi strani pa je že zabeležena Emona, današnja Ljubljana. Zanimivo je tudi, da je milni kamen na eni strani lep in čist, na drugi pa črn kot barjanska črnica. V obdobju Rima so bila ob glavnih cestah pokopališča in bogatejši, ko si bil, bliže mestnim vratom si bil pokopan. In naša Emona ni bila prav nobena izjema. Tule pred nami je kopija, replika originalnega napisa, kjer vsakega popotnika s pisanimi barvami prebivalci Emone povabijo v središču mesta. Mesto je bilo razdeljeno na otoke in na otokih vile bogatejših prebivalcev. In na tem področju so našli kar nekaj ostankov, recimo predmetov, ki so jih dame uporabljali za svoje lepotičenje. Verjamem, da se marsikateri spomki danes ne bi odrekli. Pa tudi steklo. Poglejte, iz kakšnih čaj so pili opojne napitke. Najlepši predmet v tem delu Emone pa sta zagotovo tile dve lutki. Kaj sta pomenili, iz česa sta narejeni? Ja, zato pa je potrebno priti v muzej. Kot rečeno, naša Slovenija živi na prepihu kultur. Le kdo ni uspel skozi naše kraje prodirati proti zahodu. V Narodnem muzeju Slovenije bo praktično vsakdo, kdorkoli pride k nam na obisk iz tujine, našel košček, zaradi katerega se bo pri nas počutil, kot da bi bil doma. Razstava se zaključuje s srednjeveškim obdobjem, z opisom, kako so začela nastajati mesta, zgodbami, zakaj mestni zrak osvobaja in kaj je pravzaprav pomenilo biti meščan, oziroma tako kot če danes v angleščini pravijo citizens. Kakšne so bile vse dolžnosti meščanov ali prebivalcev, predno so dobili pravico, da so postali svobodni ljudje. Deželni muzej Kranjske je bil zgrajen leta 1988 in številni Slovenci, ki so delali po svetu, so razmišljali, kaj bi vse lahko darovali, da bi bil ta muzej bolj zanimiv. In Anton Lavrin, ki je delal kot konzor v Egiptu, se
se odločil, da kupi to mumijo in jo pozori Narodnemu muzeju Slovenije, ki je takrat bil še deželni muzej. Smo že pri koncu naše oddaje, dragi gledalke, spoštovani gledalci. Upam, da ste našli kakšen dober vzrok, zakaj bi obiskali naš Narodni muzej, ki čuva tako pomembne najdbe naše zgodovine. Morda pa kljub vsemu nimate vedno dovolj časa, da bi se mudili v Narodnem muzeju. Nič hudega. Poleg same zgradbe se nahaja steklena dvorana in v tej stekleni dvorani številne najdbe iz rimskega obdobja. Zato se tudi imenuje rimski lapidari. Večinoma so kamni s številnimi zanimivimi opisi, kateri so seveda tudi razloženi. In veste kaj? Za obisk rimskega lapidarja pravzaprav ne potrebujete niti centa. Torej, nobenega izgovora, da nimate denarja, da bi si ogledali zaklade naše Slovenije. Lepa hvala za vašo pozornost in kmalu na svidenje. Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Okvir za sliko. S pomočjo načrta, ki je v opisu videa, pripravimo letve velikega pajesena. Na eno stranico letev urežemo v tor skupne debeline stekla, podlage in slike. Globok naj bo 8 mm. Na nasprotno stranico letev urezkamo v tor v obliki črke V globine 8 mm. Izrežemo željeno dolžino stranic pod kotom 45 stopinj. V spodnjo stranico zvrtamo dve luknji, kjer bo fiksirana elastična vrv. Ob luknjah zvrtamo še prostor, kamor se bo zaguzdil vozu. Na zadnjo stran zgornje letve zvrtamo luknjo, kamor bomo obesili sliko. Pobrusimo in naolimo letve. Namestimo elastiko, podlago, sliko in steklo. Pazimo, da bo elastika dovolj napeta. In voilà! Okvir za sliko. Smo nazaj. Slišali smo tudi o koliščarjih. Ja, Narodnega muzeja, ja. In vidiš, koliko smo slišali o koliščarjih, nismo pa slišali, katero ljudstvo so bili. Ne? To pa Luka raziskuje pa na koncu, bomo imeli debato o tem. A? Ja, v temu bomo debatirali. Pred tem pa nas čakajo še druge zadeve za začetek vreme in kakšno bo. Ne? Kakšno pa bo, kaj vreme pija? Menda prav dobro. Naenkrat vsaj za popoldne lahko pospravita svoje zimske plašče. No, ne vem če, no zdaj le je še kar hladno. Ja, popoldne, ne, si rekla. Popoldne pa se bomo martinčkali lahko. Oh, to bi bilo odlično. Povej natančneje in še kaj bo v prihodnjih dneh. No, natančneje, danes bo sončno, predvsem v severovzhodni Sloveniji občasno zmerno do pretežno oblačno. Zjutraj in dopoldne bo ponekod po nižinah megla ali nizka oblačnost, ki počasi že pojenja. Najvišje dnevne temperature bodo od 14 do 20 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo, zjutraj in dopoldne bo ponekod po nižinah megla,
Najnižje jutranje temperature bodo od 3 do 9, ob morju okoli 12, najvišje dnevne od 6 do 21 stopinj. Obeti, v četrtek bo sprva pretežno jasno in po nekaterih nižinah megleno, čez dan se bo v zahodni in delu osrednje Slovenije oblačnost povečala. Popoldne bo na Primorskem in Notranjskem občasno rahlo deževalo, ponekod bo zapihal jugozahodnik. V petek bo v vzhodnih krajih večinoma suho, predvsem v Prekmurju bo še dokaj sončno. Drugod bo oblačno, občasno bo deževalo, pihal bo južni do jugozahodni veter, ob morju jugo, v Ljubljani pa imamo trenutno 9 stopinj Celzija. Torej, če se boste kam odpravila čez vikend, očitno priporočajo Prekmurje. Odlično in tam je tudi vedno lepo, ne? Paravno. Paravno, tako da lepo, če nis, paravno, tiste, ki nima maramo hribov. Pa kakšne šunke imajo oni tam. Pa bučno olje pa imajo bučno dobro. Olje. Pa vino imajo tudi dobro. Vino? O, Prekmurje, čudoviti kraj Prekmurje. Jaz sem bila letos na dopustu, bone sem šla koristiti na Prekmurje. Se res bone, jaz moram še bone, ki je prav. No, evo, zdaj ta vikend, Prekmurje, boni, to je to. In očitno so, bodo lepe temperature pol. Čez dan vidim, ampak zjutraj pa tako, tako. Hvala, Pija, za tele vremenske informacije in se gledamo še kasneje z drugimi informacijami. Tako, aktualne drugičke. Dobro se natelovadite. Hvala, bova, ja, enako. Bova dobro gibala, ne pa tako dobro, kot bo gibala naša Tina Vesna. Ja, ja, ona bo pa pod drobnogledom, tako da ona bo morala, ne bo morala nič goljofati. Midva lahko mogoče malce pol goljofava, ona pač ne. In me prav zanima, kakšna vadba nas čaka danes, tako da najbolje, da gremo kar do Tine Vesne. Tina Vesna, pozdravljena. Dobro jutro, Maša in Luka. Ja, probala bom ne goljufati, mislim, da mi niti Nika ne bo pustila, da goljufam, tako da bom kar odvadila teh 10 minut. Upam, da se bosta pa vidva tudi vzela čas, da bosta v zgled našim gledalcem in gledalkam, da znajo zjutraj tudi oni nabrati to moč, ustati in narediti vaje, ker danes sva prilagodila prav vam, vsem gledalcem doma in vama, Luka in Maša, da imava stole, a ne? Tako kot vidva sedita na stolu oziroma na kauču, tako tudi midva in bomo delali 10 minut vaje, ki bodo tukaj nekje, s pomočjo stola oziroma, ja. Prav, no, potem pa se prepustimo vam. No, evo, sta rekla, da se nama bosta prepustila, tako da Nika, jaz bom pa prepustila mikrofon tebi, da mi da to odvodiva, oddelava in se prebudiva v nov dan, ne? Ja, tako. Seveda, odlično. Ok, izvoli. Hvala. Evo, dobro jutro še z moje strani. Hvala za mikrofon, pa bomo kar vstali. Tudi vi, naši gledalci. Predročimo roke naprej, pa bomo začeli s počepom. In sicer kolena damo narazen, se dotaknemo našega kavča, stola in ustanemo gor. Ja? Še dol, kolena odpiramo narazen in gor. Zdaj stojimo nekje v širini boka do ramen. Ja? Stopala so rahlo obrnena. Na vzven, pa gremo še dol, kolena narazen in gor. Ja. Pri tej vaji pazimo, da je hrbet vzravnan, da se ne krivimo. Gledamo kar v smeri naprej ali rahlo diagonalno navzdol, ker gremo še. Tako delati gledalci in gledalke, ker bomo imeli tako dobre noge in glute vse, ja. Zadnjice. Ok, pa bomo še nadaljevali s to vajo, ampak bomo dodali še gibanje rok. Eh? Roke gor in dol. Prav všeč je tole. Dobro, ne? Gremo dol, aha, gremo. Ajde, gremo še pet. Še pet, ajde. Luka in Maša, mamo, to. Ti naj šteješ. Štir. Pet, ok, bravo, Maša. Bravo. Ok, zdaj se pa kru, sedamo. Da bomo naredili eno vajo za roke, jaz se bom obrnila po stran, da me boste točno videli, Tina, ti ostaješ kar obrnjena naravnost. Zadnico pomaknemo naprej, naslonjeni smo na roke, potrčimo roke nazaj in se dvignemo navzgor. Pazimo, da ne grejo tle boki gor, ja? Bok držimo dol, če ne goljufamo. Pa recimo, kako si lahko težimo še to vajo? Lahko na tak način, da stegnemo noge. Oh, sorry. Mi smo se malo zaletele.
Ja, še to, pazimo, da tu, ko pridemo gor, ne ostanemo naslanjeni noter med ramena, ampak podaljšamo na vzgor. Okay. Ja, greva še pet. Ja, mislim, da Luka ima še zelo života v vazbi. Še dva, še dva, dejmo, dejmo, dejmo. In zadnji, ok, se sedemo nazaj, sprostimo. Dobar je. Stresamo. Smo redi za naslednjo? Ok, vstanemo. Pa greva zadnji za stol. Se primeva za zgornji del, pa greva izpadni korak. Okay. Bo delale kar izmenično s korakom nazaj. Ja. Noga gre nazaj, spustimo dol. Kaj pa, če ostajamo, tukaj ne morate uporabljati stola? Izravnani. Delate bo brez stola. Brez stola. Ampak boste mogla toliko bolj držati trebušne mišice. Ja. Ja. Res jih stisnemo. Če gremo dol, pa nas tukaj malo zanese. Sedemo vstati, pa ko najdemo to ravnotežje, šele dvignemo nogo nazaj gor. Ja? Se pravi, brez stola, težje, lažje pa, da smo naslonjeni. Ne? Je lažje, a ne? Ja, ja, je lažje. Je. A, super, ker gremo še. Še tu res pazimo, da je vzravnan hrbet, ja, se pravi, da se ne krivimo. Isto kukor pri počepu. Gremo še malo. Super. Še štiri. Ja. In zadnja. No, Tina, da malo preverim tvoje znanje, katere mišice so zdaj bile aktivne. Kvadriceps. Ja, še ime poznaj, super. To je po slovensko štiriglava stegenska mišica. Ja, tako. Po latinsko kvadriceps, ja. Kaj pa vem, tudi zadnja loža vredno? Ja, pri zadnji nogi se aktivira tudi zadnja loža. A že se ta mišica imenuje isto biceps, kukor ta. Ja, ja, ja. Se pravi, biceps nimamo samo tukaj, ampak ga imamo tukaj zadi. Tudi na nogah. Biceps je pa zato, ker je to dvoglava mišica, ja? In imamo tukaj biceps brachius in tukaj biceps. No, zdaj mi je pa šlo ime iz glave, nič za to. Pri noge. Ja, evo tako. Okay. Ja. Dobro, to greva. Pa ja, še to sem rekla, se pravi tudi trebušne mišice. Pa gremo še na zadnjo današnjo vajo. Se kar zopet usede, dala boke naprej, pa bo imela dvig ena noge do gor in dol. Dvigneš nogo in dol. Ja. Gor je izdih, dol vdih. Ampak zakaj je to pomembno, kdaj je vdih in kdaj je izdih? Se pravi, izdihnemo takrat, ko nam je najtežje. Izdihnemo takrat, ko nam je najtežje, tako je vdihnemo v smeri, kamor nam je lažje. Ampak, če ti je lažje delati v kontrasmeri, s tem načeloma ni nič narobe, ja, tako da lahko tudi menjamo. Ja? Okay. Mislim, jaz se zdi nekako, mogoče malo logično, da mišice malo bolj delajo. Ali pri izdihu se skrčijo, to je res. Na tak način, ne, tudi sploh pri trebušnih mišicah, to vidimo, ko naredimo vdih v trebuh, gre trebuh ven, ko naredimo izdih, gre trebuh noter in pri tem se stisnejo mišice. Je res, ampak načeloma, ko delamo z nogami, bi lahko delali tudi kontradihanje ali zato, da se malo poigramo z dihanjem. Kaj pa če li vas otežimo? Lahko to malo še otežimo. Ja? Vse še to pokažem, bolj Tina, pa še ena druga vaja zate. Otežimo še na tak način, da gremo na sprotno koleno, na sprotna roka, dotik. In dol. Ja, še druga. Ja, to je še otežitev. Dobro, ne? Dobro. Me zanima, kako gre Luka tu pomaši ta vajo. Najbrž se ziba ta levo, desno. Ok, se vstanemo, imamo čas še za eno vajo. Ok, dobro. Gremo pa kar se usedemo, da stegnemo roke gor, pa bomo šli nazaj, se bomo zdaj pa obrnili na bočno. Se pravi, nazaj izdih, narediva grbo in naprej vdih, izravnava. Nazaj izdih, in izravnamo. Dame, stisnite na še mišice medeničnega dna, ko naredite nazaj grbo, se pravi vdih, nazaj izdih in dodamo še stisk medeničnega dna. Kako smo rekli, da stiskamo medenično dno? Predstavljamo si na tak način, da imamo tampon, ki nočemo, da vide ven, ampak ga probamo stisniti noter. Okay. Kukor drugačno predstavo bi lahko... Ima
imaš tam polnuka. Vzeli tudi to, da nas tišči lulat, recimo, in stisnemo taka mogoče malo lažja predstava. Ampak tista s tamponom je boljša. No, evo, Luka, če nisi imel še tampona, už tako zdaj je bilo. Luka, da te malo lula tišči. Koga stisnem? Tampon. Okej, okay. Okay, sprostimo. Hvala, hvala Nika, jaz sem se ugrela, že kar vroče mi je postalo. Tudi meni. Najbolj neverjetno mi je pa to, da med tem, ko jaz tukaj umiram v tej vaji, ona govori, tako da ni nič. Tako da, dragi gledalci in gledalke, dajmo trenirati, da bomo lahko tako kot Nika govorili med tem, ko trenutimo, brez problema. In gledamo se v četrtek in naslednji teden bomo pa imeli malo pogovor, da te malo še spoznamo, ne? Tako je. Tako, tako da hitimo v oglase in se gledamo. Adio. Nove mi še zmeri najlepši diši. Šnirance, šnarance, vezalkani u akcijo! Hej, Cafi, pa zabljivec na delu! 28 stopinj, pa pa tega zebe. A boš ki skuhu ali speku ali kva? 2 stopinj je čist dost. A ne, Holdi. Cool, gremo naprej. Hubert, lej priložnost zate. Če se vse ljudje ne vržejo proč. Ampak. Narejeno, stari, narejeno. Unikatna znanka slušalk, ki je ne najdeš zlahka. Kdor zna, pač zna. Vojka, kaj pa tega pere? To je Kizdval, super učinkovito naravno čistilo, brez negativnih posledic za okolje. Dobro spucaš, malo ponucaš. Urbi, lega, lega modela. Da se zbusam fura. Sam ne folk ukvarjat žura. Zivi čakajo, vsako dejanje šteje. Pridruži se nam tudi ti, vezalka si. Za seboj puščaj odgovorne stopinje. Šnirance, šnarance, vezalkari v akcijo! Premalo knjig se kupuje. To je kriminal. Thank you.
pa smo do dobre razgibani prišli. Ja, tokrat sva se pa mi tudi res tako potrudila, nisva se šlepala. Ker so bile vaje tokrat res prirejene ja. Za vse nas, ki smo na naslonjačih, fotelih, stolih domat. Aha, tako, kot je že Luka povedal, da v bistvu tokrat so bile vaje prilagojene za vse nas, ki smo bolj v sedečem položaju in sedimo in nimamo toliko prostora za telovadbo, pa lahko tudi na stolu kaj naredimo, tako da so bile res čudovite in prilagojene vaje. Kar v redu. Kar v redu, a ne? Si se zadihal? Tok sem se zadihal. A si tudi za švico ful? Mikrofon izklopil. A ja, vidiš? Ja, stalno mikrofon ni zdržal več tega. Ja, te naši tehnični pripomočki pa stalno padajo, potem malo na tlako gibamo. Ne? Ja, res je. In iz športa gremo zdaj v šport. Gremo zdaj v šport, oziroma zdaj smo telovanili, zdaj pa gremo v pogovor. O športu Rok se bo na terenu pogovarjal z Alešem Weberjem, ki je predsednik rokometnega kluba Olimpija. Kluba, ki se je začel s sanjami, ambicijo in zavzetostjo Mitje Vidica, ki je v klubu deloval od ustanovitve, to je bilo leta 1949, pa do leta 1991. Rokometašice Olimpije se lahko pohvalijo ne samo z dolgotrajno in dolgoletno uspešno zgodovino, ampak tudi z... Tudi zelo uspešno so bile, ne samo, da so že imajo dolgo zgodovino, tudi zelo uspešno so bile, ampak je žal slabo stanje kluba, finančno stanje, pred 8 leti klub spravilo v težave, 5 zanesenjakov, med njimi prav Aleš Weber, s katerim bo govoril Rok, in njegova partnerica, dolgoletna rokometašica Olimpije Marjeta Marton Weber, pa je v želji, da rešijo klub nadaljevalo z delom v mlajših kategorijah in zdaj bomo izvedeli, kako to poteka. Ne? Take rabimo, ki ne obupajo, pa ne odnehajo, pa se ne smilijo sami seb. Tako kot Slovenija nasploh. Ne obupamo, ne odnehamo, ne smilimo se sami seb, čeprav včasih se malo. Ne. Včasih radi pojamramo, ampak danes te bomo jamrali. Gremo na teren do Roka. Lepo pozdravljena Rok in Aleš. Lep pozdrav iz hladnega Tivolija. Ja, v studiju verjamem, da imate malo bolj toplo. Mi dva z Alešem Webrom pa sva že tukaj le. In ja, govorila bova v rokometnem klubu Olimpija. Tukaj, kot je Luka dobro povedal, je veliko trme, veliko dela, veliko zanesenjaštva, tako da res je, taki Slovenci smo, to potrebujemo. Aleš, dobro jutro. Dobro jutro. Za vas dober dan, za me predvsej dobro jutro. No, to se tudi vidi, kakšen je način dela. Dobro, preden se dotakneva sedanjega delovanja rokometnega kluba Olimpija, pa se na hitro omeniva še zgodovino. Zgodovina je res bogata, povezana pa predvsem z imenom Mitja Vidic. Ne? Mitja Vidic je v bistvu ustanovitelj, pač mi pravimo zdaj te rokometna družina. Ne? Naša rokometna družina je ustanovitelj 49. leta, dolga zgodovina, v bistvu takrat še velik rokomet igral, v bistvu nima veze s tem rokometom, ki ga gledamo klele. Ne? Pa gremo. Naprej od 49. do 70. leta, pol pa 70. leta, tam v 70. se je pa začela ta zgodba pisati Olimpije. No. Med drugim ste prišli v prvo Jugoslovansko ligo 80. če se ne motim. Potem pa tudi v samostojni Sloveniji trikrat zaporedni naslov državnih prvak in to pa je nekaj, na kar ste res v klubu lahko ponosni in na čemer tudi lahko nekako gradite tradicijo Olimpije. Pa v bistvu ja, tisto triletno obdobje državnih prvakov je bilo samo še nadaljevanje, ne, iz, bom rekel, te Jugo lige, ne. Potem je pa kle Krim prišel na sceno, ne. Mi smo začeli padati, v bistvu sponzorjev ni bilo več, ne. Mi smo, v bistvu, kar je bilo, je šlo in so igralke se malo premešale, igralke, ki so se vračale iz drugih jugoslovanskih klubov v Slovenijo nazaj, so šle na Krim, tja je prišel gospod Janković in potem je tam začela zgodba rast, tukaj je začela zgodba malo padati. Ne. Ja, ampak spet, recimo 2014 ste prišli na rob propada, niste vedeli, kako zgodbo nadaljevati, pa se vas je našlo 5 zanesenjakov in ste rekli, te zgodbe še ni konec. Morda nekaj v teh trenutkih, zakaj ste se sploh odločili, da obudite zgodbo rokometnega kluba Olimpije? Pa v bistvu me veliko ljudi sprašuje, zakaj. Pa še zdaj ne vem. a se tudi vi kdaj vprašate? bom rekel, da se dostkrat sprašujem, zakaj smo se sploh vrgli v to. Ne? Ampak bom rekel, zdaj nam ni več žal.
Tam 2013, 2014, 2015 sem doskrat si tako zvečer rekel, pa v kaj smo se mi to spustili. Ne? Ampak v končni fazi probamo rešiti neko blagovno znamko. Ne? Zame je zmeram Olimpija neka blagovna znamka in smo probali to rešiti. Ne? Lahko bi dalo stečaj, kar bi bilo, takole če zdaj gledam, najpametnejše, pa začeli nekaj na novo. Ne? Samo, kaj vem, imamo radi izzive, bi temu rekel. No? Smo šli v en izziv in ja, smo probali. Ni govorila toliko o racionalnosti in možgani, ampak tudi čustva so bila verjetno tukaj upletena. So bile več ali manj upletena čustva. Ja. Čustva pa v bistvu neka povezanost, pa v končni fazi vse bolj zaradi Marjete, ki je bila kle v bistvu cel svoj življenje, no, pravzaprav rokometen in potem smo se še mi vsi zraven vključili. Ne. Jaz kot družinski član, kolegi kot kolegi in smo pač to delali. Ne. Ja, Marjeta Marton, vaša partnerka, ne, je tudi bivša igralka, veliko stvari sedaj tudi pomaga pri vodenju kluba. Ma v bistvu, bom jaz tako rekel, ne, ona dobesedno strokovno fura cel klub. Ne. Res vod cel klub, jaz sem tukaj samo kot predsednik, rečemo, ne, predsednik, trener, ona v bistvu dela na strokovni bazi vse. No. Pravzaprav je to, kar je tukaj zrastel, zdaj strokovnega je njeno delo. No. V končni fazi. Ne. Da se malo vrneva, to zanesenjaštvo verjetno precej prav pride, ampak ni pa vedno dovolj. Danes vemo, da v rokometu, kakršen se igra, so potrebna finančna sredstva, je potreben prostor, je primerno, pogoji so potrebni. Kakšno je stanje trenutno pri klubu? Bom rekel tako, ne, kar rečem vedno, dosti ljudem, ki me vprašajo, mi smo v narekovajih smešen klub, ne? Zato ker delamo tako, kot neka družina, nimamo nobenih sponzorjev, nimamo ničesar. V bistvu mi živimo od mestne občine, največji sponzor, v bistvu sponzor, pokrovitelj in od staršev. No? Pravzaprav starši so nam drugi največji sponzor in to je to. To je to. Pač vsi, ki delamo kle, hodimo v službe, razen Marjete, ki je pač sofinancirana strani mestne občine. Vsi ostali, zjutraj vstanemo, gremo v službo in pridemo po službi semle v Tivoli in delamo kle z otroci. In to je to. Ja, no, to je pa res lepo slišati, da je še vedno ta entuzijazem, ta želja prisotna, da rokomet v Ljubljani, tukaj le v Tivoliju še vedno živi. Gradi pa se predvsem na mladih igralkah. Ja, ja, v bistvu imamo, koliko sem rekel, najstarejša igralka je 23 let stara, ena sama. Vse ostale punce so stare, bom šel od 19 pa do 10 let. Ne? Pa tisto, kar imamo na šolah, se pravi, ja, 90-100 punc je starih kle. To je to, to je ta razpon, s katerim delamo. Ne? V bistvu mladina, no? Pravzaprav res samo mladino delamo. Ne? Se pravi, no, tudi potem, ko igralke nekako dozorijo, se kakšne tudi preselijo v drug klub, verjetno. Ja, v bistvu dogovor je tak, ne, da igralke, ki imajo ambicije z igranjem v prvi ligi, jih z veseljem vedno probamo jim najdeti neko sredino tukaj v Sloveniji, da jih pošljemo tja. Tako da smo letos v bistvu, v letošnji sezoni smo poslali 4 igralke v Novo mesto, v Krko, pa 2 igralke v Izolo. Ne. Vse igralke so posojene in probavajo, da vidijo, kako zgleda na najvišjem nivoju tekmovanja. Ne. Olimpija trenutno, ne povem, igra v drugi slovenski rokometni ligi. Kakšne so ambicije za naprej? Se na dolgi rok vidite tudi v prvi ligi ali ste trenutno še ne morete razmišljati o tem? Pa v bistvu tako je. Ne? Pred, bom rekel, dvemi sezonami smo prišli, pred dvemi sezonami smo naredili člansko ekipo po 6 letih. Ja? In smo prišli v prvo ligo. V bistvu smo se uvrstili v prvo ligo. Samo od marca oziroma, ja, od marca meseca tistega leta 2019 nismo najdeli enega sponzorja v Ljubljani. Ne? In potem se malo začne stvar zapletati in ugotoviš, da tudi v bistvu punce imajo kar naenkrat fakulteto, imajo šole, imajo obveznosti, časovno ne uskladijo in v bistvu smo se potem odločili, da ne gremo v to zgodbo, ne? In da ostanemo pač na tem nivoju, kjer smo in da in probamo kledati neko zadevo tistim, kar sem pa rekel, ki si pa želijo probati v prvi ligi, pa dati tja. Ne. Težko je, ne. Mislim, v prvi ligi igrati,
rabiš neka finančna sredstva. Rabiš sredstva in tudi to je verjetno marsikateri igralki v prvi ligi tudi motivacija malo večja. Aleš, hvala za enkrat. Mi se vrnemo kaj kmalu, trenutno pa se sedaj na kratko selimo v oglase. Se gledamo. Knjigarne so že pa odprete. Sijajne nove knjige čakajo na nove bralce, zato vstopi. Knjigarno pa si kupi knjigo. Knjigarne so že pa popularne. Cafi, pa za plivec na delu. Uf, 28 stopin, pa pa tega zebe. A boš ki skuhu ali speku ali kva? 20 stopin je čist dost, a ne holdi. Cool, gremo naprej. Hubert, lej priložnost zate. Če se vse ljudje ne vržejo proč. Ampak... Narejeno, stari, narejeno. Unikatna znamka slušalk, ki je ne najdeš zlahka. Kdor zna, pač zna. Vojka, kaj pa tega pere? To je Kizdvao, super učinkovito naravno čistilo, brez negativnih posledic za okolje. Dobro spucaš, malo ponucaš. Urbi, lega, lega modela. Da se zbusam fura. Sam ne folk ukvarat žura. Zivi čakajo, vsako dejanje šteje. Pridruži se nam tudi ti, vezalka si. Za seboj puščaj odgovorne stopinje. Šljivance, šarance, vezalkari v akcijo! Premalo knjig se kupuje. To je kriminal. Dobrodošli nazaj. Takole govorimo o rokometu, rokometaški klub Olimpija. Tako je. Ki potrebuje vaše donacije. Ne? Ja, tako da donirajte, če lahko in če bi želeli pomagati ljubljanskemu rokometu, natančneje rokometnemu klubu Olimpija. Ne? Ampak, preden gremo nazaj, kajti nismo še končali z rokometnim klubom Olimpija. Ne še, je pa čas za aktualne novice z našo Pijo. Joj, kakšno frizuro imam spet. Kaj čudovito. Kaj pihni si to, ta kodrček stran, odpihni ga. Takole, veliko bolje. Pija, ponovno pozdravljena, kakšna bo tvoja aktualna novica? Lep pozdrav, super frizuro imaš, Luka, mimo grede. Od rokometa pa bomo šli k golfu, kajti na golf igrišču Kubo pod Šmarno goro bo ta teden potekalo eno od največjih mednarodnih športnih tekmovanj v Sloveniji v času pandemije novega koronavirusa. Evropskega prvenstva za amaterke se bo udeležilo 90 golfistk iz 25 držav, med njimi tudi 5 Slovenk. Slovenija, ki je bila gostiteljica enakega tekmovanja na istem prizorišču leta 2012, je bila kot prirediteljica izbrana na mesto Finske, ki se je morala prvenstvu odpovedati zaradi pandemije.
Evropsko prvenstvo, ki bo potekalo od srede do sobote, bo eno redkih tekmovanj, ki jih bo v letu COVID-19 izpeljala Evropska golf zveza. Zato se ga bodo udeležile vse najboljše igralke golfa iz Evrope, ki še niso vstopile med profesionalne igralke. Na seznamu udeleženk so vse tri evropejke, ki so uvrščene med prvih 10 na svetovni lestnici Vagar World Amateur Golf Rankings, italijanke Alessia Nobilio in Benedetta Moresco ter švedinja Lina Grant. Slovenske barve bodo zastopale Inja Fritz, Barbara Car, Neža Šiftar, Izabela Ivanko in Lana Malek. Pa še nekaj na kratko o Valvazorjevih nagradah za življenjsko delo, ki so jih podelili. Tokrat jo je namreč prejela muzejska svetnica v Slovenskem etnografskem muzeju Nina Zdravič-Polič za življenjsko delo, kajti ona je, kot so zapisali, svojo prodornostjo in strokovno širino tako pomembno pripomogla k osmislitvi družbene vloge muzejev v Sloveniji. Osnovno načelo njenega strokovnega delovanja je zastopanje slovenske kulturne dediščine na mednarodnem prizorišču in prenos veden o svetovnih muzejskih smernicah v slovenski muzejski prostor. Med osmimi predlogi za Valvazorjevo nagrado za enkratne dosežke pa je komisija kot pomembne prepoznala kar tri. Kolektiv Narodne galerije je prepričal s projektom Ivana Kobilica, s katerim so predstavili njen življenjski opus. Drugi veliki razstavni projekt je bila razstava Koptske tkanine Narodnega muzeja Slovenije. Tretji nagrajeni projekt pa je bil Bio 26 Bienale oblikovanja Muzeja za arhitekture in oblikovanje Slovenije. Takole na kratko iz Sveta novic. Hvala. Hvala, Pija. Odlično je bilo tole in se gledamo še v kasneje, ne, z vremenom in prometom. Res je, prav kmalo. Pa še debatirali bomo o mestiščarjih. Pa še debatirali bomo. Tako da se gledamo in uživaj do takrat. Mi, cenjeno občinstvo, pa že hitimo nazaj v Tivoli, kjer se Rok pogovarja s predsednikom rokometaškega kluba Olimpija. Ja, z Alešem Vebrom. Lepo pozdravljena ponovno oba. Ja, lep pozdrav spet nazaj. Moram reči, da so bile za naju te novice kar dolge, ker na jazebe ko mačka, ampak... Pa če si ko Jezus si tukaj, no? Aleš je stara garda. Gleda, ko da stojiš na vodi. Aleš je, ne vem, če vidite... Ampak v kratkih hlačih. Ne, sva pa tukaj le na zunanjem igrišču, kjer se voda malo nabira, ampak stojiva pa trenutno na suhem. Tako. Ja, nisva dobila še teh Jezusovih sposobnosti. Hvala za skrb studio. Dobro. Aleš, prej sem govorila že veliko o tem, koliko gradite na mladih. Dajte mi malo povedati o rokometni šoli, ki jo tukaj imate. Komu je namenjena, kdo lahko pride sem igrati rokomet? V bistvu rokometna šola je namenjena vsem dekletom, bom rekel, od letnika 2008 do 2011. To se pravi, kaj je to, 11 let do 9 let, 9 do 11 let. Pridejo tudi kakšne, ki so 8 let stare, ampak ni nobene panike. Pač to je naša rokometna šola, ki je nadomestila, bom rekel, selekciji prejšnji mlajših deklic A pa B. In v bistvu rokometna šola ne tekmuje v nobenem državnem prvenstvu ničesar, je čista netekmovalna zadeva, kjer se punce srečujejo z gibalnimi prvinami, z žogami in takimi zadevami. V bistvu se zabavajo, no, pravzaprav. Pa dejva še malo narediti promocijo rokometu. Zakaj je pomembno, da pride, da deklica športa in zakaj rokomet? Pa v bistvu, bom rekel takole, rokomet je neka igra, ki te utrdi. Ki moraš imeti nek odnos, neko spoštovanje, neke delovne navade, dosti udarcev, dosti udarcev sprejemaš, se jih naučiš sprejemati, v bistvu te nauči delati. Jaz tako pravim, rokomet je tako kot življenje. Mislim, so veseli trenutki, so žalostni trenutki, so udarci, so padci, so usponi, vse. Ne? In tudi ta ekipni duh je pomemben. Sam izhajam namreč iz košarke, no, ampak prav tako sem videl, kako pomemben je ekipni duh in tudi kasneje v življenju ti take vrline, kot dihati kot eno z ekipo, pridejo prav.
To je v bistvu bistvena zadeva, ki probamo naučiti vsako našo punco, ne, ki pride v ta klub. Bom rekel tako, mi začnemo iz čisti z nule, ki stopi skozi vrata Tivolija, da se nauči reči dobar dan gospe, receptorki. Takoj, da reče dobar dan, da ko stopi v dvorano, da reče dobar dan, da se začne pozdravljati, da začne funkcionirati v ekipi, v nekem sobivanju. Da začne spoštovati svoje igralke, da začne normalno sodelovati, vse te zadeve, ne, se pravi, tako kot v življenju. Ne. Tukaj ni samo znanje rokometa, ampak gre tudi za vrednote, ki jih potrebujemo. Dobro, tukaj le sva zdaj na novem, v bistvu zunanjem rokometnem igrišču, verjetno v teh časih pride kar prav, glede zdravstvenega stanja, mislim, ne glede vremena. Ja, tukaj le ne, so v bistvu, bom rekel, od začetka septembra, pa bom rekel, do pred enega tedna so trenirale glih tele punce, ki ga trenirajo v rokometni šoli. V bistvu so tlele šibale, starši si jih gor gledajo, tukaj le mimo idoči jih gledajo, kaj se dogaja. Tako da jim je bilo čist fajn, no, v bistvu na svežem zraku. Jaz ko zmeram pravim, ker sem tista stara generacija, da se vračamo nazaj na asfalt, ne, ker jaz sem preživel pol življenja na asfaltu, ne, tako da je čisto v redu. Nobena se ne poškoduje, nobena nima, ok, kakšna je popraskana, če pade, ampak drugačni nobenega problema. Ne. Tudi to je neka ta zdrava mera, ki jo igralka potrebuje. To je to, to je nazaj, gremo v otroštvo, ne, v bistvu, da se učijo, da so navajene, pade, da se malo popraskajo, da je to to, mislim, čisto navadno. Ko smo govorili o šoli in o vseh teh, kako številčen kolektiv pa je trenutno v klubu? Ja, v tem trenutku nas je v klubu 94. 94, od tega je pet trenerjev, no? Od tega je pet trenerjev, pa še en član uprave in to je to, ne. Sestavljajo klub, se pravi selekcija članic, ki je povezana z selekcijo mladink. Potem je tle selekcija kadeti in starejših dekelc. Zdaj tle bi povedal, ne, da člansko mladinsko pa kadetsko ekipo, pa eno ekipo starejših dekelc smava v bistvu midva z Marjeto vodva. Potem je pa tukaj še Mateja Ivanc, nekdanja igralka Olimpije, pa nekdanja igralka Krima, ki vodi ekipo starejših deklic B. To so punce stare do 14 let. Pač služba je omogoča, da samo to ekipo lahko vodi. Potem pa imamo rokometno šolo v spodi, to se pravi punce stare 11 pa do 9 let. Tukaj pa imamo še dve trenerki, ki delata s temi dekleti, pa ena izmed njih dela še na šolah, no, v krožkih. Ne. Se pravi, precej ozek kolektiv, ki verjetno med sabo deluje, kar simultano mora, da vsa stvar funkcionira. Ja, v bistvu smo zelo ozek kolektiv, no, v bistvu res tako ena družina. No, pravzaprav. Vsi vemo za vse, kaj se dogaja, vsi pač med sabo se povežemo, vsi delujemo skupaj, bom rekel, Marjeta je tist glavni šef stroke, ki usmerja delo navzdol in pač vsi skupaj sobivamo. Ne. Spoštovanje od, bom rekel, te najstarejše članice do najmlajše punce, ni kle, kle smo vsi enaki, ne, v bistvu. Ja, no, to je res dobro slišati. Dejva se morda še dotakniti. Začela se je druga liga za članice. Kako kaže za enkrat in kakšni so obeti? Pa v bistvu začela se bo. 10. oktobra začnemo z gostovanjem v Kozini, kakor sem videl. Petčlanska liga, načeloma mi vedno štartamo na naslov prvake, ne. Potem bomo pa videli, kako bo šlo naprej. Ne. V bistvu ekipa je mlada, poprečna starost ekipe pri nas je 18-19 let, to je to. Mešamo skupaj z mladinsko ekipo, ki je pa že začela s tekmovanjem. V bistvu je glih v petek je odigrala tretji krog prve državne rokometne lige za mladinke, tam nastopamo. Načeloma uspešni, zdaj smo zgubili, drugač imamo dve zmagi, tako da sezona se pelje zelo v redu. Ne. Ta vikend se začne prva državna liga za kadetinje, to so do 16 let stare punce. Tudi tukaj štartamo na najvišja mesta in to je to. V bistvu sezona gre. Sezona gre in to je dobro slišati. Kljub takemu vprašljivemu zdravstvenem stanju sezona gre naprej nekako, mora iti, ne, tudi šport se mora premikati naprej. Ma, bom rekel tako, ne, kaj enkrat stopaš noter v dvorano, se več ne ukvarjaš, bom rekel, s to korona zgodbo, ne,
ker v bistvu pol več razmišljamo o tej zadevi, kukor pa v, o športu samem. Ne. Ja, bom rekel tako, bolj stresno mi je, da ker me vsak dan pokliče kakšna punca, ali jaz sem pa v karanteni. Ne. Mislim, in je to malo zame bolj stresno, kot pa to, da poslušam tle vse te stvari. Pač mi se osredotočamo na šport, normalno delujemo, normalno tekmujemo, držimo se vseh pravil in to je to, gremo naprej. Naučimo se živeti z, pač v teh časih, ki so. Ne. Treba sprejeti, ni, ja, nimaš kaj. Pač ne gre drugače, moraš sprejeti to, kar je, se pravi, drži se navodil in pač funkcioniraš naprej normalno. Tako, Aleš, najlepša hvala za tale pogovor. Jaz želim vso srečo klubu tudi v prihodnje, da bo še vedno toliko energije, toliko ljubezni do rokometa, ljubezni do športa in tudi, da boste dobili to, kot dobivate to ljubezen nazaj. Ne? Pa sej mi vedno dobivamo nazaj. Ne? V bistvu probamo dati neki našega tem puncam, naše izkušnje, naše športno znanje. V končni fazi pa zmeram rečem, da če delaš nekaj z veselja, potem to delaš dobro. Ne? In v bistvu mi vsi delamo iz veselja. Ne? Ja, se ne bi mogel bolj strinjati, Aleš, najlepša hvala za ta pojasnila. Ja, jaz mislim, da ob tem trenutku, ob take modre misli, da bomo tale intervju zaključili srečno in se gledamo. Knjigarne so znova odprte. Sijajne nove knjige čakajo na nove bralce. Zato pridi v knjigarno in si kupi knjigo. Knjigarne so spet popularne. Ali smo že nazaj? Kako nas včasih presenetijo tukaj? Ja, res je, ne, nikoli ni dolg čas. Nikoli ni dolg čas, stalno in nas imajo na trnih, na petah, kot marionete pleševa za njih, Maša. A ne? Ne, mi da pleševa po svoje. Mi da pleševa po svoje. Sva pa v okviru njih, tako da. Šnip, smo vse vrvice. Mogoče ena vrvica je, ostalo mava pa prosto. Ne? Ena vrvica pa je, ena pa je. Ena ne more biti vse prosto poprešerno, ne? Kot tudi naš program ni prosto poprešerno. Tako seveda, da ni, Maša, boš delila z nami še čisto na hitro. Kaj se je še kaj zgodilo na današnji dan?
daleč, daleč nazaj ali pa morda le nekaj desetletij nazaj. Nikoli ne vem, kako daleč gremo. Malce se bomo zazrli v zgodovino stavbe, v kateri zdaj domuje Slovensko narodno gledališče, opera in balet Ljubljana. Namreč to stavbo so zgradili eno leto po katastrofalnem požaru, ki je bil v Ljubljani, ne? Leta 1887 je izbruhnil, kajti ta požar je požgal tudi takratno baročno gledališče, ki je bilo ljubljansko gledališče. Pa so se potem leto dni po požaru odločili, natančneje deželni odbor Vojvodine Kranjske se je odločil postaviti novo gledališče. In so zgradili to stavbo, kjer je bilo pač na začetku seveda gledališče. Otvorjena je bila pa ta stavba 29. septembra, se pravi na današnji dan, pred 128 leti. Na otvoritvi je bila kot zadnja v seriji predstava prizorjena Jurčičeva Veronika Deseniška. Tragedijo v petih dejanjih, ki jo je pripravilo Slovensko dramatično društvo v režiji Ignacija Boršnika. No, še Boršnik je takrat to režiral. Društvo je dobilo domovanje v novem gledališču, ne, gledališko društvo, s tem pa so bili postavljeni tudi temelji prvega slovenskega poklicnega gledališča. No, kot rečeno, danes pa v tej stavbi prebiva Slovensko narodno gledališče, opera in balet Ljubljana. O fortuna, grande spuna, da la la la, ta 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 ta. A gremo se pozdraviti s Pijo in z Rokom in debatirati o koliščarjih? Dajmo. Pija in Rok, ponovno pozdravljena. Lep pozdrav, kaj sta izvedela? Samo Pija. Samo Pija, roka smo izgubili. Ja, preverimo najprej, kaj je Luka odkril o koliščarjih, ne? Ja, mislim, neč, ne, to so ljudje, ki so živeli sprva v bronasti dobi, načeloma rečemo, da so iz holocena, ne, iz tega obdobja, da najprej bronasta doba, pol kasnejš, pa še v bakreni dobi, se pravi, pri nas so živeli tam nekje od leta 5000 do 2000 pred našim štetjem, ne, dobre 3000 let in pač, ne vem, ne bi prišli iz Panonije. Iz Panonije? Iz te smeri, no, tako iz Prekmurja so prišli. Tako, ne, je pa, drugače sem, a veš, ker sem še gledal, ne, kje so še kolišča, ne, prva so najdel 150 let nazaj v Švici. Aha. V Švici so jih največ najdel, ne, preko 1000 kolišč so najdel v Evropi, ne, v Sloveniji 40. In pol sem se spomnil, da leta 91 so pa najdel mumificiranega človeka, tam gor v Alpah, na italijansko-avstrijski meji, Ötzi. A se ga spomnite, Ötzija? Ja. Ne, ker so ga najdel in on je potoval iz tem nekje, ne, in on je živel ravno v tem obdobju, ne, okrog 3300, leta 3300, ne, se pravi, on je bil sodobnik mostiščarjev, koliščarjev, tako rekoč, in je prihajal iz te švicarske strani, ne, tako da mogoče bil tudi on koliščar. Mogoče so naši koliščari bili mešanci med temi švicari in prekmurci. In je hodil dol, mogoče ravno na obisk našim. Na obisk, ne, je hodil. Ne, na obisk. Ja. Ne, prate, da, eto, obisk. Ne, tako da ne vemo, ne, to so ljudstva bakrene dobe, bronaste in bakrene dobe, ja. Ker prva ta ljudstva, da so poimenovana, ne, pridejo pa ravno z Veneti, Iliri in Kelti. Ne, pravi, to živemo, so še neimenovana. Da niso, kdo ste vi? Ja, mi smo ljudje, ne, to tako, ne, kdo ste vi? Mi smo Veneti, ja, kdo ste vi? Mi smo Iliri. To je bilo še pred časom, ko so se klasificirali, ne, med, ja, seboj. Mogoče so bili to lepši časi. Ja, ne, takrat so bili samo ljudje. A si predstavljata to selitev? Vzameš celo familijo, vzameš pse, vzameš, ne vem, mogoče kaj lesa za sabo in potem, ko kreneš iz Panonije in potem si rečeš, joj, daleč pa res ne bomo šli in potem, končno vidiš spet eno ravno pokrajno, rečeš, evo, zdaj pa smo prišli dovolj daleč, ne? Jele zgleda kot doma. Vsej po rekah naj bi, ne, potovali, ne. Aha, tako. Tako tudi veliko. To so pa tudi malo krok naredili, ne? Kako prideš iz Panonije do Ljubljane. Ja, pa to moraš kaj? Potem preneseš čovn iz reke v reko. V reko. Ja. Ker ne gre to, to ne preliva se skozi vse tako. Ja, sej, argonauti so tudi šli, ne? Ja. Po reki, bojda. Bojda. Oni so šli malce kasneje, ne, bojda. Ne. Rada videla, ja. Oni ne bi bili ravno isto, v tem času. V bakreni dobi. Ne bi se še srečali v bistvu z
še za koliščari, ker je Jazon tudi ubil zmaja, ne, zmaja, ki je tukaj na Ljubljanskem barju delu štale. Ja. Zato sploh nismo mogli živeti tukaj, kjer je zdaj Ljubljana, ker je bil ta po legendi. Po legendi in pol, ko pridejo eni Grki, ne, in rečejo, le, koliko imam jaz dober meč, ko sem dal malo kusitra zraven v ta bron, a ne, pa je ful boljši meč, le, pa je nedel šlek, šlek, pa je zmaju glavo odrezal. In pol so rekli, mu stičali, super, zdaj pa lahko mi kle, ni treba, da imamo skozi glivice, pa vse na nogah, ne, skozi ta vlaga, pa vsod gremo mi klele, mečken bolj severno, kaj je lepo suho, pa še en hribček je, lahko en grad gor postavimo, ali pa kaj tako. Pa so šli. Ti bi moral te zgodbe, ti bi moral biti profesor za zgodovino. Jaz mislim, da bi se otroci in dijaki in šolari ogromno naučili. Pa si sem sanjal o tem, da bi. A veš, ker bi jih pritegnil, ne? Ne bi bilo samo tisto, a moram se naučiti. Ja sem bil jaz v gimnaziji, sem si rekel, a jaz bi bil tudi profesor zgodovine v gimnaziji, ne? In pa bi prišel oblečen v en ta lik. Tako, ne? O, jaz sem George Washington in kaj, če bi se pa mi osamosvojili? Pija, kaj praviš, da bi Luka bil vsak dan, ko pride tukaj v studiju Figovec oblečen v en zgodovinski lik? Jaz sem popolnoma za. Predlagamo na sestanku naslednji. Enkrat decembra mogoče lahko prideš kot kak gladiator ali kaj, to bi bila mogoče zanimiva decembra. Izkušnja. Pa kar sredi januarja. Ja, takrat, ko bo najbolj mrzlo. Dovolj poplo za te odprte sandale in veliko bakra na goli koži. Ja, čudovito. Tako da dokažeš, da si iz pravega testa za gladiatorja. Točno tako. Poglej, Luka. Ja, morda ga ne bi ugledal. Morda bi ga v tega, kako so jim že rekli, te, ki so bili lastniki. Lastniki gladiatorskih šol. Ja, prav ime za mi je šlo. Patrici. Mislim, niso bili vsi patrici. Ne? Nekateri so prišli do tega tudi iz plebejskih vrst, ampak prav izraz je, ki ga je šel. Je šel. Oj, venja me pa ušel iz glavi. Vem, zato, ker sem gledala... Lepo moral biti gladiator. Uno serijo, Spartakus. Spartakus. Ja, uno serijo, Spartakus, ko so vsi samo take pleničke oblečeni, fantje. Ja, lahko ti mu rečeš tako. Mislim, pač neke cunje imajo, če svoje spolovila, ne, zato pa so taki mišičasti in naoljeni moški. Mislim, lepi razgledi. Bril so se očitno v tej seriji, ne? Ja, bril so se seveda. Sploh Grki in Rimljani so se veliko že brili, ne, pa tako, tudi vemo, Rimljani so se čistili z oljom, pa z tako palčko, ne, na oljici se in pol si s palčko najprej podrgnil dol, vso umazanijo in pol si šel v kopel. Aha, da si šel čisto kopel, ja. Le raksirati, ja, da je voda ostala več ali manj čista, ne, in Japonci v bistvu delajo zelo podobno, ne, ko greš v te japonske terme, ne, pa tako, v onsen, ne, ko greš v japonski onsen, to je vroči vrelec vode. Ludus je bil to gladiatorsko in nekaj zvezi z Ludus. Ludus se imenuje ta center, ja, ampak tudi nekaj zvezi z Ludus je to... Ludeci verjetno. Je bil potem tudi ta, ja. Pardon, uskočila sem, ja, sorry. No ja, in Japonci se tudi vedno najprej celi dobro namilijo in polijejo škafom vode in potem grejo uživati v toplo vodo. A si se kdaj že kopal tako po japonsko? Ne. Nisem še bil na japonskem, da bi se tako, ne, sem se pa že najprej stuširal, pol pa šel naprimer v džakuzi. Kdaj sem bila nazadnje v džakuzi? Ali veš na drugače, da je danes svetovni dan srca? Ja, in danes je dan, ko moramo skrbeti za svoje srce in ne v stilu, pač, da ga ne zlomimo, no tudi morda v tem stilu, ampak da ostanemo zdravi, ne? Zaradi česar zagotovo slabim srcem ne smeš v džakuzi, ne, mimo grede, ker je temperatura že pri tem, ne. Ampak čeprav, a je to res slaba smrt, ne, če te zadane srčni infarkt v džakuziju, ne, na lestvici od manj slabih do bolj slabih smrti, mislim... To je več faktorjev, koliko je bil človek star, a je imel že kakšno drugo bolezen, a je imel veliko družine, a je imel malo družine. A je zdaj prvič v džakuziju, ali je že skozi v džakuziju. A je bil revež, a je bil bogataš, a veš, pa to tako neki, a je robot, ne. A je robot? Ja, ne vem. A je robot, resno, zraven si dal, a je robot? Ja. Robot, ki umre od srčnega infarkta, bi pa bilo nekaj. Ja, zdaj zato. To pa bi bilo, ja. Znači je zelo, zelo sofisticiran robot. Ja, tak srce. Zelo napreden robot. Kamor grejo vse te trendi robotike? Ja, v to gre, v to smer grejo. Mislim, robotika dejansko hoče narediti robota,
ki je čim bolj podoben človeku. Ne? To je načeloma, so vsi te cilje umetne inteligence in pol pride Terminator. To vsi vemo in pol pride Terminator na koncu. Ven, tako da meni je čisto redo, če robot dela sam to. No in mi bomo zdaj takole odušli bomo, ja. Šli bomo v oglase, Pija, po oglasih pa še zadnja porcija aktualnih informacij o vremenu in prometu. Se gledamo. Se gledamo. Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Gnezdilnica z zeleno streho. S pomočjo načrta, ki je v opisu videa, pripravimo letve navadne robinije ali trnate gledičevke. Najprej zbijemo daljši del strehe v krajšega. V streho nato zabijemo še stranske robove ter sprednjo in zadnjo stranico. Iz debelejšega polivinila izrežemo trak, ki bo zaščitil sleme strehe. Trak žeblički pritrdimo na streho. V sprednjo stran gnezdilnice zavrtamo luknjo, ki bo služila kot vhod za ptice. Prednjo in zadnjo stran gnezdilnice pritrdimo na stranici gnezdilnice. Dno gnezdilnice pritrdimo s kljunastimi vijaki, kar nam bo olajšalo čiščenje. Streho pritrdimo na ogrodje gnezdilnice in na zadnjo stran namestimo vijake z očesi, s pomočjo katerih bomo gnezdilnico privezali na drevo. Da bo voda ob dežju lažje odtekla, v prednja kota strehe izvrtamo luknji. Gnezdilnico nato pobrusimo in naolimo. Streho gnezdilnice obložimo še z mahom, šoto in humulicami. Streho še zalijemo in voilà! Gnezdilnica je pripravljena za postavitev na drevo. Sonce, sonce, sonce pa vsod poleti, koža je lepa in koža naj se sveti, predvsem naj pa ostane zdrava. In kako koža ostane zdrava in kako prepoznati, da je koža zdrava, mi je pa meni povedal v pogovoru dr. Berdenjev, ki je dobesedno strokovnjak za kožo, da ne rečem imeniten gospod. Pa si poglejmo intervju. Mene je pomiril. Pozdravljeni ponovno nazaj, še zadnjič danes, uživo iz studija Figovec in seveda kmalo tudi iz studija za promet in vreme. Ali si zamrznil, Luka? Da, smo že nazaj. Ja, smo, ja. Ja, za trenutek sem zamrznil, ampak kmalo bomo imeli še promet in vreme za vas. Naša vdaja gre proti koncu, včasih pa tudi... Zamrznemo, kot je zamrznil Luka, tako da gremo kar do Pije, ki ima še za nas zadnje prometne in vremenske informacije. Pina, še zadnjič danes živijo. In lepo zdrav še zadnjič tudi vama, torej, če začnemo kar s prometom. Zaradi živali je promet oviran na Štajerski avtocesti pred priključkom Celje Zahod proti Mariboru. Čakalna doba je na mejnih prehodih Obrežje, Gruškovje in Zavrč. Danes pa bo na Dolenjski avtocesti med Brežicami in Obrežjem v obe smeri med 12.30 in 15. uro potekalo sferično snemanje vozišča, promet bo upočasnjen. Zaradi del bo do predvidoma 30. oktobra 2020 za vas promet v Ljubljani zaprta za Dobrovška cesta na odseku med Zaloško in Rjavo cesto. Zaradi prenove pa Tržaške ceste pa bo predvidoma 31. decembra oziroma do takrat promet oviran na posameznih odsekih med Blajvajsovo cesto in Tbilisijsko ulico. Takole na kratko, kot vidite po zemljevidu, imamo še kar nekaj točk, kjer se v Ljubljani dela, o katerih danes nismo nič govorili, zato vas vabim seveda k strpni vožnji. Odlično, ja. K varni in strpni vožnji. Ja, to je ključ do uspeha na cesti, ne? Kaj ti ceste so vedno bolj mokre in vedno bolj spolzke.
Res je. Ampak morda pa ne, le ne bodo tako mokre ceste, oziroma mislim, da ta teden ni toliko dežja napovedanega. Kaj praviš, Pija? Ja, kaj je napovedano, Pija? Res je, more biti kaj v petek. Ampak zaenkrat kaže, da bo danes sončno, predvsem v severovzhodni Sloveniji, občasno do zmerno pretežno oblačno. Najvišje dnevne temperature bodo od 14 do 19 stopinj, jutri pa bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo, zjutraj in dopoldne bo ponekod po nižinah megla. Najnižje jutranje temperature bodo od 3 do 9, ob morju okoli 12, najvišje dnevne od 16 do 21 stopinj. Trenutno pa imamo v Ljubljani 10 stopinj Celzija, kar pomeni, da se bo vsaj še enkrat toliko ogrelo, če lahko zaupamo trenutnim napovedim. Ja, odlično. Se pravi, za enkrat še, mislim, kar se jeseni tiče, zelo lepo vreme. Najbolj lepo vreme, pa tako ne. Kostanji so, te divji kostanji, ne, so že ven popadali. In zadnjič srečam eno prijateljico in tako, joj, moram iti kostan na brat. Tako, zakaj pa ta kostan se ta ni za jest, ta je samo za... Srne. No, se srne, ja, to zagotar, da se pa ono tako, ne, to je ful dobro, pod krčnim žilam na nogah. Kaj? Tako, kaj, ja, tako poješ, nekaj ne, v vrečko daš in daš pol v poslo. Tam hnogam si nekam in pol imaš to in prav to zmer moja babica. Moja babica ima 90 let in mi reče, da si kostan, kaj le, kako imam jaz lepe noge. Pa prav dvigne krilo pa reče, le, a viš, kako imam lepe noge. Neč nimam. Pa tako in kot še 90 letna babica ima še zmer lepe noge zaradi kostanja, sem se dal tudi jaz enega v posteljo včeraj, pa proti moljom ne bi bili dobri. Aha, misliš, da eden zaleže, če je ona imela celo vrečko? Ja, jaz bom začel z enim, ne, noče imeti pa prelepih nog. A ja, to pa res, tega pa ne želimo, da bi, odvračal pozornost od nog dam, ki sedijo poleg tebe. Ja, seveda, Maša. Pija, hvala za vse informacije, ki si jih predala in podala skozi celotno oddajo in upam, da si se dobro počutila v tistem studiju, penthouse, kot pravimo. Ja, čudovito je, pravijo, da zelena barva je tista, ki pomirja, tako da mora biti bodo tudi moje stene doma utrpele kakšno barvno preobrazbo. No, to pa nas bo zanimalo, kako bo to izgledalo. Jaz sem imel pa eno steno oranžno doma včasih. A zdaj pa nimaš več? Ne, ja pa nimam več. Pa še kdaj drugič. Še izbiram barve zdaj. Pija, hvala in se gledamo ponovno jutri. Tako je. Lepo se imejta. Enako. Tako, cenjeno občinstvo, naša oddaja gre počasih koncu. Naj pa še na hitro z vami podelimo, kaj nas čaka jutri. Še prej ima pa Maša za vas nagradno igro. V bistvu je nimam, jaz se bom samo povedala, ne, Mateja Kregar Gliha iz rubrike Skupaj na potep ima za nas seveda nagradno igro ponovno in nagradno vprašanje tokrat se glasi, kako se imenuje stekleni prizidek Narodnega muzeja Slovenije na sliki, ki je odprt za vse obiskovalce in katerega ogled je brezplačen. Se pravi, kako se imenuje tale zadeva na sliki, tale stekleni prizidek Narodnega muzeja Slovenije. Odgovore seveda dajte na naš Facebook stran. Ko bo objavljena nagradna igra na naši Facebook strani, se lahko spodaj priglasite in potem bomo nekoga izbrali oziroma bo Mateja nekoga izbrala in ta bo dobil nek voden ogled po izbiri. Bomo videli, kateri praktično bo to. Nagrado. Praktično nagrado, tako je. Zdaj pa, kot je omenil že Luka, lahko povemo še, kaj nas čaka. Ne? Kaj nas čaka jutri? Jutri se bomo pa mudili na Univerzi za tretje življenjsko obdobje. Ja. Za nami bo Alijana Šantej, potem pa še Luka Trškan, ja, res je. Vodja parka Tivoli. In pa Janez Burkeca, vodja plavalnih tičatečar. Zato, kaj ti Kolezija se zapira, odpira se pa kopališče Tivoli, tako da bomo lahko plavali prehod bo. Po zimi, ne bomo imeli prehod. Ampak najprej, ne, čisto na začetku pa bo gost Miha Nagode iz Slovenskih železnic, veliko bo pa govora o železniškem muzeju. Se pravi, pogovarjali se bomo o železniškem muzeju, kajti dosti krat gostimo razne muzeje tukaj v naši oddaji in tokrat bo to železniški muzej. Vidaj, imava zdaj v tripalku. Tako. Tudi. Ne. Začela nama je utripati. To mislim, da pomeni, da je čas, da zaključimo. Da zaključimo. Okay. To je čas, da zaključimo. Tako da hvala, da ste bili zopet z nami. Priklopite ob 8. uri jutri ponovno, kajti z vami bomo vse od 8. do 11. ure.
Jutri bo pa seveda zadnji septembrski dan. Ja, tako da bodite z nami. Označite pa nas tudi na Facebooku ali na Instagramu, če bi želeli z nami kaj podeliti. Imamo dva hashtaga, priljubljena in gledamo se. Lahko pa nam tudi pišete na e-mail naslov info@tvl.si za kakšne predloge, vprašanja. Tako, če vas pa zanima kaj v zvezi z nepremičninami, nam pa pišite na nepremičnine@tvl.si in vsa vprašanja v zvezi z nepremičninami, vam bodo odgovorili v naši oddaji Nepremičnine, ki bo pa na spored že naslednjo sredo. Tako. Torej, se gledamo ponovno jutri. Užite tale dan do konca. Adio. Nasvidenje. T2 je prvi ponudnik